Dobro jutro! In lepo pozdravljeni. Kaj se dogaja? Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8:30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Dobro jutro! In dobrodošli še v eno jutranjo oddajo Ljubljana TV-ja.
Naša televizija nikoli ne počiva, čeprav jaz pa danes bi. Ja, neki, kaj pa je bilo, Luka? Hrbet. Hrbet ga boli, mogoče bom potem še malo hodila po tebi. Nova vzmetnica potrebuje. A, no vidiš, ne, vzmetnice so zelo pomemben del, ne, našega pohištva, lahko rečemo, ker v mojem največ časa doma, ko smo, preživimo v resnici na vzmetnici po noči, ko spimo. A če se kje spočijemo, se na vzmetnici spočijemo. Tako je, tako da investirajte v vzmetnice, ne, tako kot bo Luka investiral, da bo bolje spal, ne. Jaz imam pa super vzmetnico, sam spat se ne spravim, ne. Če imate pa vi kakšne težave s spanjem ali kakšne izzive v spanju, nam pa lahko tudi sporočite na Facebook ali na Instagram, da se malce pomenimo, da imamo malo to dvosmerno komunikacijo. Imamo v bistvu dva hashtaga, priljubljena in gledamo se in nas lahko označite, da delite z nami, ne, kakšne so vaše nočne navade, spalne navade. Luka? Luka? Prosim. Ja. Nadaljujemo z oddajo, veš? Nadaljujemo. Se ja, bom Maša, takole zbujala, če kaj nas pa danes lepega čaka, kam gremo, kdo pride v gosti? Ja, najprej bomo raziskali Ljubljano skupaj s tabo in z Rokom. Falafli! Ja, tako je! To pa te zbudi, ne, hrana. Falafle sta raziskovala, je bilo, mislim, sta odkrila, da imamo v Ljubljani dobre falafle? Ja, tisti, za kateri sem vedel, da so dobri, so bili dobri, tiste, ki sem pa na novo odkril, pa nekateri so malce razočarali. No, in zdaj bo, da ne bodo razočarali tudi vas, drage gledalke in gledalci, sta poskrbela Rok in Luka, da boste vedeli, kam se gre na falafel in kam se ne gre na falafel. Potem pa bomo na terenu s Pijo, Olga in Buraza. V bistvu, ne, bomo govorili band, to je Jakel, bandu, pa Žiga, ja. Aljaš. In v seriji tudi. In v seriji, ja, serijo Olga so posneli, ne, YouTube serijo, tako da zna biti kar zanimivo, ker sta res dva zanimiva lika. Ja, ja, in v bistvu so pridružila se pa dvema zanimivima likoma še ena zanimiva dama, ne, Maja Pinterič, tako da zbalansirajo se skupaj. Potem pa bom ponovno se malce posvetili Krimu Mercator, prišla bo v naš studio Milija Tomšič, ki je strokovni vodja mlajših starostnih kategorij, je tudi bivša rokometašica kluba in slovenske reprezentance, pa tudi dolgoletna trenerka v Sloveniji in Krimu. Več bomo govorili o mlajših selekcijah in kako je bilo zdaj, ne, v tem času, ko niso mogli trenirati. Ja. Potem pa kaj še boundary crossing, a to pa kako se gre čez meje? Ja, to bi tudi rabili kak tutorial, ne, kako priti čez mejo v teh časih, ampak ne, kako se v bistvu sega čez državne meje tudi s kulturo in s projekti. O tem pogovorila predsednica društva Glej Inga Remeta in bomo malce preverili, kako gre temu programu, ki zdaj poteka prvič, mislim, da jim je en teden že trajano, tako da bomo več izvedeli, kaj se tam dogaja. Imenitno. Veš, Maša, dogajalo se je pa tudi v zgodovini. No, verjamem. A veš, da je v zgodovini živelo veliko ljudi? Ne, kaj? Ljudje so živeli v zgodovini. Jaz sem mislila, da pač, preden sem se jaz rodila, ni bilo nikogar. Ja, to. Tudi v zgodovini so živeli ljudje. No, pa malce poglejmo, kdo je vse živel. Ne? Kdo je živel? No, da na naši dan nas je zapustilo eno veliko ime, eno veliko literarno ime, ne, potem, ko je eden najbolj znanih ameriških pisateljev, Mark Twain, zadnja leta življenja zapadel v depresijo, je umrl tega dne leta 1910. Odraščal in služboval je ob reki Mississippi. Mississippi River! To življenje pa mu je služilo pri pisanju romanov, esejev in potopisov. Najdaljšo reko v Severni Ameriki sta najbolj proslavila njegova romana o Tomu Sawyerju in Huckleberry Finnu. Malo podoben takole po Einsteinu po prkih. A ne? Tako je Mark Twain je zelo, ne sem, jaz mislim, da je pač Einstein Mark Twaina. Potem. Ja, ok, dobro, ker je on bil kasneje. Ja. Sta bila pa oba dva kar ta kuku, ne, Mark Twain bi lahko tudi bil ta. Kot Einstein. Ja. Ja, lahko bi naredil takšno fotko. Mogoče pa je kakšna tudi, ampak tale, tle pa malo mrk, ne, nekaj mu ni bilo pogodo. Mogoče je tudi on slabo spal na dan, ko so naredili to fotografijo. Vidiš, ker ni nekaj. Grampi izgleda. Grampi izgleda. Malo sem
Ja, sem tečka nones, cigar mi je zmanjkal. Ja, malo to, kaj takega. No, pa naprej, pa, se je pa na današnji dan rodilo eno veliko ime veliko srebrnega ime. Platna, ne, se reče, ne, silver screena. Na ta dan se je rodil ameriški filmski igralec mehiškega rodu Anthony Quinn. Nastopil je v preko 170 filmih, poizkusil pa se je tudi kot režiser, pisec in celo slikar. Med vsemi njegovimi filmi so najuspešnejši Viva Zapata, Navaronski topovi, Lawrence Arabski in seveda Zorba the Greek. Zorba, ki je prišla znamenita scena s sirtakijom, ne, zelo takim počasnim, temperamentnim, uživetim. Dvakrat je bil nagrajen za Oskarja, še dvakrat pa nominiran za najboljšo moško vlogo. Tako da rojen je bil pa 21.4.1915. Ne spravi na današnji dan 1915. Odlično. Zdaj, še nekdo praznuje rojstni dan, ki je med nami, ker Anthony Quinn nas je pa zapustil 2001. leta. Je že odšel. Zdaj pa še malo kraljevske teme. Tako. Elizabeta II., kraljica Združenega kraljestva Velike Britanije in Severne Irske ter še 14 drugih držav se je rodila na današnji dan leta 1926. Izhaja iz kraljeve rodbine Windsor, ki ste se preimenovali. Prej so imeli bolj eno nemško ime, pa to pa so pa ugotovili, da... To ni British, britansko, ni dovolj britansko. Preveč haklajo, pa tako pa so se preimenovali. Okronali pa so jo 2. junija 1953, ko je umrl njen oče, dotedanji kralj Jurij VI. Ostavna monarhinja, ki je leta 2008 obiskala tudi Slovenijo, velja za najdalj vladojočo vodjo države na svetu. Ja. Ne, pa se ne za mene, očitno še 14 drugih. Ja, ni kar na tako, primer, ne? Probimo, čakaj, kaj, Kanada, a, da bi našteli vse. Avstralija, Nova Zelandija, Ferski otoki, a ne, Ferski ne, Falklandski otoki, ne, in tako naprej. Ne. Je vse države Commonwealtha v resnici, ali kako že? Ja, vse države Commonwealtha. Pa tudi nekaj so še v Afriki. Ja, veliko je nekih otočnih malih držav. Ja, tako, ne. Vse nabere. Na današnji dan nas je pa zapustilo našo veliko ime slikarstva, morda celo naš najbolj znani slikar. Skoraj 74 let je dočakal, ko je v Ljubljani umrl znameniti slovenski slikar Richard Jakopič. Študiral je na Dunajski akademiji likovnih umetnosti in v Minhnu pri Antonu Ažbetu. Bil je osrednja osebnost slovenskega slikarstva in naš vodilni impresionist, pokrovitelj umetnosti ter teoretik. Njegovi sodobniki so dobili tudi Ivan Grohar, Matija Jama in Matej Sternin. Rojen je bil 12.4.1869, 21.4.1943 nas je pa zapustil. Richard Jakopič, spomnimo se, kako strogo nas je gledal iz tistega stotaka. Ja, tole, pa je, kako ne. Impresivno brado ima. Ja, in tam je imel še bolj impresivno. Tam je imel še bolj kot na tej brado. Ne, tako zelo tak strog dedek mraz. Ali pa strog Miklavuš, dedek mraz, ne, ja. Pa tako, ali pa en tak... Ko so brin, kaj tako neki, ne, navš ti bedan z mano neki, pogledal ga je tako lepo. Tako, ko so brin, ki ne bi rabil kekca, ki bi sam nazdelal z bedancem in z vsem. Tako. Ja, na današnji dan pa je tudi izgubil, oziroma ne na današnji dan, je bilo včeraj, kdaj si postal brez kolesa, dragi Ne vem. Ukradli so mi kolo, barabe so mi ukradli kolo, ne, prekleto, ne. Zakaj moja kolo? Joj, zakaj sem to omenila? Zato, da vidite, kakšna je reakcija. Tudi vi, drage gledalke in gledalci. To kolo je za simbolično ceno prodal moj prijatelj Jože Robežnik. Ja, in je tako sivo srebrno, gor piše Venice, in je imelo krivo sprednjo gumo, zlomljen blatnik od spredaj, ki je bil zalepljen s tem tabelim salotejpom, ne, ker moja teorija je bila, če je pač zelo poklamfan, ga mogoče na noben ukradu, a ne. Tako na balanci je bilo še malo tega duct tape srebrnega, ne, orang salotejpa, tako brez razloga, sam tam je bil,
Kakšna nalepkica je bila gor polepljena, tako Titanik je bil gor nalepljen, kako tone luknja je tako bila... da zdaj, če kdo vidi tako kolo, zapisujte si, če ja, kdo vidi tako kolo, bila, ve, da je luknja je bila na zicu je. Gor, ne, ker nisem imel tudi nobene slike pol tega kolesa, ne slikam tok teh koles, ne, sem malo... Na, zadnja, sprednja luč itak zvita ni delala, zadnja luč je manjkal, tudi ni delala, no, ampak tudi ta rdeči del plastični je že dol padel, imel je pač... prtlažnik, imel je od zadi eno to mejhno lučko, rdečo, v bistvu dve, ne, in je bil mi pri srcu, ne, šel sem z vlakom, pustil sem ga tam in sem ga mesece sem ga tam puščal, ne, zraven enega kolesa, ki je vse mesece že skozi tam, ampak on ga očitno noben ne ukrade, čeprav zgleda tako lepo, lušno, zeleno kolo, ne. Mogoče nima te patine, neko priklenil, ne. Ker veliko koles sem videl, da je zaklenjenih 100 ketno, ne, verigo, ki je spiralasta. Ne, moja pa ni bila spiralasta, pa je bilo mogoče lažje zlomiti, ker je bil enostavno zlomljen ta štift. Ne. Če velik not udarjaš, se lahko ta štift odlomi. In tako ne! In imam tukaj podatke. A veš, koliko koles ukradajo v Ljubljani? No, veš kaj, daj boš te podatke še delil z Galo, ker ona tudi rada kolesari in ima kot celih včeraj kolesarske noge. Ja, sem Gala vedno pospravi kolo noter. Ja, ne, Gala lahko deliš z Luko, kako se pravilno s kolesom ravna. In dobro jutro tudi Pija, seveda. Ja, dobro jutro vsem. Dobro jutro. Pija, si kje videla moje kolo? Na poti do sem žal ne, lahko pa te osrečim, da ga lahko prijaviš tudi preko spleta, preko elektronske pošte, krajo namreč na policijsko postajo Ljubljana, če kaj pomaga. Seveda bo njim pomagala tudi kakšna fotografija. Ja, nimam. Jaz se spomnim, da je pred kratkim imela Pija tudi situacijo ja, s kolesom, ja. Samo ona je imela pa herojskega soseda, ki je pomagal tako, da je kolo dobila nazaj. Ne? A tako, res, da je bil srečen konec. Wow. No, upam, da tudi... Tako, tudi čudeži se dogajajo, tako da drži pesti Luka, morda imaš tudi ti srečo, čeprav moram reči, da pred železniško postajo dvomim, da boš kakega prijaznega soseda srečal. No, meni se je na srečo zgodilo, kar pred lastnim stanovanjem in verjetno bom morala posneti film o tem, kaj ti nisem verjela, da lahko kolo, ko je enkrat ukradeno, dejansko pride tudi nazaj. Ja. Tako, oprosti, Luka, no, oprosti. Lahko pride nazaj, ker mojemu prijatelju so ga tudi ukradili, ne, tako zelo lepo kolo smo jih imeli vsi, taka kolesa, ki smo jih enkrat dobili in so ga ukradili in ga ni bilo. In potem je rekel, čez nekaj let tako, vidim enega gospoda, da te bo koleso mojemu. In je bilo, ej, to je moj kolo, pa je dol z njega. Ja, jaz žal take sreče nisem imela, tako da meni so tri kolesa lepo za povrstjo ukradli. In zdaj imam pa tako kolo, ki si res ne želim, da bi mi ga ukradli, kajti v bistvu pravzaprav niti ni najbolj optimalno za okrog po mestu, ga kjerkoli puščati, tako da jaz kamorkoli grem s kolesom, ga v bistvu imam skoraj da ne pri sebi. Tako da, če pridem na obisk, dobite mene in še kolo zraven. Jaz imam hitro zgodbo. Ker ga ne spustim. Preden gremo v oglase, z Galo sva enkrat šli s kolesom njenim v Hofer, in je varnostnik vrgo ven, da se ne sve s kolesom noto Hofer. Ja, to pa sem videl. Potem je šla Gala ven, pa sem jaz... Pa počakala. Ja, tako. Ja, hvala Pija in Gala za tole hitro javljanje in za info, kako in kaj s kolesi. Mi gremo zdaj v oglase, po oglasih pa nas bo Gala še informirala. Se gledamo. Res je, se gledamo. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni vdaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV.
lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Vidva stručkota, kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Dobrodošli nazaj v našo družbo in še vedno sem brez kolesa. Nisem pa brez aktualnih novic prometa in vremena. Ne, brez tega pa nikoli nismo, zato namreč poskrbi naša Gala in tudi zdaj nas bo informirala. Gala, beseda je tvoja. Ja, daj kolo. Hvala za besedo. Res je, čas je za novice, ampak Luka, žal novica ni o kolesih. Ja. Je pa o vodi. Voda je tudi super in ljubljanska voda je okej. Okay. Javno podjetje Voka Snaga je pripravila letno poročilo o skladnosti pitne vode na ljubljanskem območju. Odvzetih je bilo več kot 2500 vzorcev za redna mikrobiološka in 885 vzorcev za redna fizikalno-kemijska preskušanja ter 42 vzorcev za občasna mikrobiološka in fizikalno-kemijska preskušanja. Neskladnih je bilo 72 vzorcev pitne vode oduzetih v okviru mikrobioloških preskušanj, v okviru fizikalno-kemijskih pa neskladnosti ni bilo. Nevarnosti za zdravje uporabnikov ni bilo, oskrba s pitno vodo je potekala zanesljivo in varno, epidemija koronavirusa na varnost oskrbe s pitno vodo ni vplivala. Z nami na terenu je pa tudi Pija. Pija, lepo pozdravljena. Ponovno lep pozdrav, ja, lep pozdrav iz terena. Tukaj uživam v naravi, ki je še rahlo orošena. Ravno s tem namenom, da če že govorimo o pitni vodi, vas spomnim tudi na zbiranje podpisov za referendum, ki se je začelo včeraj. Zakaj pravzaprav gre? V veljavo je prišel namreč novi zakon, ki dovoljuje graditve oziroma gradnje tudi okoli voda, okoli rek, okoli potokov, okoli jezer, za katero pa stroka meni, da bi lahko škodljivo vplivala ne samo na podtalnico, ampak tudi na same reke in povzročala tudi probleme dolvodno v primeru poplav, kajti kot vemo, ravno tista meja med reko in preostalim delom sveta ponavadi skrbi za to, da reka ostane čista, za to, da
pridemo lahko ob poplavah do dovolj velike višine, ki ne bo ogrožala nikogar oziroma predvsem ne bo odnesla ničesar sabo in pa predvsem, ker ta obvodni pas deluje kot nekakšen filter za vode, ki kot vemo pravzaprav napajajo vso naravo, ki jo imamo okoli nas. No, včeraj se je začelo zbiranje podpisov, 35 dni, ne samo delovnih, se bo podpise zbiralo, potrebno jih je zbrati 40 tisoč overjenih podpisov in zbirajo se tako, da greste lahko nest podpisan obrazec na upravno enoto, da vam ga overijo in ga na to pošljete inštitutu 8. marec. Lahko pa v primeru, da imate kvalificirano oziroma certificirano digitalno potrdilo, to enostavno v dobri minuti opravite prek spleta. Vsa navodila pa imate na spletni strani za pitnovodo.si. Toliko. Pija, najlepša hvala. Ja, res je, skrb za vodo je zelo pomembna, tako da le poskrbimo, da bo naša še naprej pitna in ustrezna kvaliteta še naprej. Zdaj pa preverimo še, kaj se dogaja v prometu. Na cesti Ljubljana, Rudnik, Škofljica je na Lavrici prometna nesreča, tam je promet oviran. Na avtocesti Koper Ljubljana je iz smeri Brezovice proti Brdu nastal zastoj. Zastoj je tudi na severni ljubljanski obvoznici pred priključkom Ljubljana Nove Jarše v smeri Koses, dolg je 500 metrov. Zaradi prometne nesreče je zaprta cesta Celje Rogaška Slatina pri Grobelnem. Megla v pasovih ponekod zmanjšuje vidljivost, zato vozite previdno. Čakalna doba je na mejnem prehodu Gruškovje. Zaradi pregleda protipožarnega sistema bo danes po noči med 23. in 4. uro zjutraj zaprt predor na cesti Gorenja vas Škofja Loka in sicer predor Sten. Obvoz bo urejen. Zdaj pa poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes bo sprva pretežno jasno, po nekaterih nižinah in dolinah bo megla. Sredi dneva in popoldne bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami. Zapihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 13 do 18. Jutri bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, predvsem v Posočju pretežno oblačno. Nastajale bodo krajevne plohe, na severovzhodu lahko tudi kakšna nevihta. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutrene temperature bodo od 2 do 5, ob morju do 9, najvišje dnevne od 13 do 18 stopinj Celzija. V petek in soboto bo po večini sončno, v petek popoldne lahko še nastane kakšna kratkotrajna ploha. Toliko za enkrat z moje strani, sedaj pa Luka in Maša, vračam besedo nazaj v studio. Hvala Gala za besedo in za vse informacije. Se gledamo kmalu. Se gledamo. Ja, tale podpis za vodo, ne, sem pa tudi jaz že oddala, ampak še ne ovirjen. Prej, ko so zbirali še neovirjene, zdaj bo pa treba še ovirjenega dati, ne. Za vodo gre! Kaj se pa ti tako zamišljen, Luka, kaj razmišljaš o kolesu še vedno? Ja, mogoče moram pa ponuditi kakšno nagrado. No, razmisli, ta čas pa gremo mi v oglase. Štirihodna večerja. Štirihodna večerja. Pazi, če boš take nagrade ponujal, ti bojo naslednjo kolo za nalašč ukradli, samo da bojo potem dobili nagrado, kot ti ovrš. Naslednjega mi je ukradl, kam dal not te GPS sledilce, pa tri verige bom imel, pa vedno bom enega psa zraven prvezo, ampak najprej gremo pa v oglase. Najprej pa v oglase, potem pa raziščemo Ljubljano. Thank you.
vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skoč srečen človek. Po pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Smo že nazaj in gremo naprej. Luka bo tukaj joko, ampak morda samega sebe razveseli, ne? Kaj ti z Rokom sta pripravila prispevek o falaflih, raziskovala sta ljubljanske falafle, ki so dobri, ki niso. To me sam spomni na to, da takrat sem še imel kolo. Ampak ja, poglejmo si, kako sva raziskovala falafel ponudbo tukaj v Ljubljani. Falafli so dobri in zdravi in nikoli niso sami, jaz sem pa sam brez kolesa. Poglejmo si. Lepo pozdravljeni v vaši najljubši rubriki na Ljubljana TV. Raziščimo Ljubljano, z vami Luka in Rok. On je Rok. Ja, on je pa Luka. Ja, to smo kar sklepali. Falafle bomo danes raziskovali. Ja, Rok, ker si mi rekel, da ti falafla sploh dobro ne poznaš. Ne, nikoli v življenju ga še nisem jedel. Nisi še nikoli jedel falafla. Ne. No, super, pol imamo pa res ena nepristranska usta. Ja, to pa čist siguran. Ja, lahko temu tako rečemo. In spet tri različne falafle. Kateri je najboljši? Ostanite z nama do konca, da boste videli. Tukaj sva na Trubarjevi. Ja, Trubarjeva je raj za falafle. Raj za falafle, ne, tukaj sta dva najbolj poznana falafla, kakor pravijo Ljubljančani. Ne. Eden je pa še tamle na Slovenski cesti. Ne, ja. Vemo, da so in bova sprobala tri različne falafel krožnike. Krožnike, da boste ne. Lahko videli, kako tako, sploh zgleda. Noter v palačinki je vse dosti podobno. Ne. Tako, ja, je vse zvit, ne, ja. Vse ne vidi tako dobro. In falafel prihaja k nam iz bližnjega vzhoda, ne, taka znana arabska jed. Uh-huh. V bistvu in to so take male polpetki, ocvrtki iz čičerike. Hudo. Ne, jaz tako rečem, da je to ena mojih najljubših veganskih jed. Ja, dobro. Jaz moram priznati, da tako malo sem še zadržan glede tega. Vedno, ko bom videl falafel in recimo jufko, bom šel kar na mesono. Tak sem. Ampak mogoče se pa danes premislim. Res, jaz sem z falaflom vedno potešen, sploh ne pogrešam mesa. Če bo pa tudi z Rokom tako, ne, bomo pa izvedeli ob koncu današnje rubrike. Tako da le ostanite z nami. Danes vse o falaflih v Ljubljani. Nič, greva kar iskati prvi falafel krožnik. Klele, dobro, peva. Nek za prvega greva kar klele v Šeherazado. In Šeherazada hradi že kar nekaj časa tukaj le Ljubljančane v centru. Ko drugega odprto ni, se v Šeherazadi za jest dobi. Živjo! A je že falafel krožnik? Ja, je pa še ljudko. No, pa lahko še poračunava. Aha! Pa imamo naš prvi falafel krožnik iz Šeherazade. 5,20 € zraven pride še kruh od jufke, tako da si lahko narediš falafel, ta kukor je un zavitu, če hočeš, pa krompir je zraven, vse tako kukor mora biti. Zdaj pa gremo naprej do najbolj poznanega falafla v Ljubljani, gremo do Abi falafla, tukaj le na Trubarjevi
In to je bil prvi ljubljanski falafel, najbolj poznan ljubljanski falafel. Ti si pa prav strokovnjak za falafel. Go to play za falafle, no? Ker moram reči, falafel, meni je dober. Meni je dober in upam, da bo dober tudi vam. Tako da rok peva. A ja, rdeča je, no, lahko malo počakava še. A bi falafel, te je vedno kakšne vrste zdaj, če je epidemija pa tako, ne. Ampak za dober falafel je treba včas tudi vrsti ste, tako da jaz se grem kar postav. Postav se, Luka, no? In kar postav. Sva pa edina, ki s falaflom čaka v vrsti za falafel. Falafel, ja, ne moreš imeti tam enega falafla, rabeš več različnih falaflov. Ne, od, po enem falaflu še ne posije sonce. To je specijal krožnik, če lahko, ja. Kartica. Hvala lepa. Čau. Evo, pa mava. Abi falafel, zdaj pa sam še po zadnji falafel krožnik. Kočiva, potem pa testirava. Hitro, rok, hitro. Ja, so se malo načekala, ne da. Ali, ja, na dober falafel se čaka. Na dober falafel se čaka, ampak ljudje so tega navajeni. Ja. Greva še torej na Slovensko cesto. Tako je, pojdiva na Slovensko cesto. Pridi, pridi, pridi. No in še pozadnji falafel ni na slovenski, temveč je na Miklošičevi, direktno tukaj, le v najbližji bližini zavarovalnice Triglav, je Faris. Faris falafel in lahko tudi rok pol pokažeš klele kakšno bogato ponudbo falafel. In tudi mislim, da edini, ki falafel box ponujajo. Ampak mi bomo falafel krožnik. Bravo. A lahko en falafel krožnik naročim? Tako, hvala. Evo, naročeno. Zdaj pa sam še počakamo, da pride. Falafel! Hvala lepa. Čau, lep dan. Evo, in imamo ga še zadnji. Feris falafel. Trije falafli iz centra Ljubljane. Definitivno najboljši, najbolj obiskani. Tudi veliko je za sabo ponudbe. Ne? Vidimo, videli smo Boltovce, videli smo e-hrano. Ljubljančani radi jejo falafel, zdaj ga greva pa še jaz pa rok, a ne rok? Pejva, jaz sem že to hlačen, greva. Kar na najno ljubo lokacijo, a ne? V park. Oho, le koliko falafelov imava. A se spomniš tle, ko sva srečala Noja? Noja, misliš Andura? Andura, ja, in potem pa še uspuži. Ja. Fajn, in mogoče šel pa ti k malu se kopat s kakšnim Andura mogoče. Ti ali kaj? A res? Ja, ker se bo... Nande, ne, Nande je ime timo Nanduju, sem počil plavati. O, jaz bi to šel. Sem se zmenil z gospodom Janezom, da nas obvesti, da bomo lahko šli in posneli in doživeli. Tudi to, kako se Nande uči plavati. Greva, čest. Pogledamo levo, pogledamo desno. Ne, no pa pejmo. Dobar, se vidimo. Pejte vi v glase, mi dva greva pa na najin ljubi spot v parku. Hrana! Pozdravljeni, sem Oskar iz agencije Oskar. Potovanja so moje življenje in celo moje življenje na samo potovanje. Govoril vam bom
o potovalnih izkušnjah in spoznanjih, o potovalnih potencijalih in bogatstvu, o potovalnem smislu in skrivnostih. Vse to že 25 let združujem in potnikom predajam skozi potovalno filozofijo agencije Oskar. Sem del ustvarjalec in direktor, mentor in vodnik, sopotnik in sočlovek. Pridružite se mi, vabljeni. Takole, medtem ko ste bili vi v oglasih, sva mi dva prišla sem le pred argentinski park, prav blizu našega studija. Tako je, neposredno bližino. In prinesla tri falafle. In tale prvi tukaj je Abi, je še razada falafel. Še razada. Pride tako. Še zraven ena jufka, kako rečejo, se lahko narediš. Palečinka. Tele priborček sva dobila in to lahko pogledava, kako je. Se pravi šest falaflov, kar standardno, lahko pride malo bližje. Takole, šest falaflov, nekaj pomfrija, paradižnik, solata, tukaj čebula, ni zelja, pa seveda repa, brez repe, obarvane, z sokom rdeče pese ne gre. Nekaj majoneze tukaj, ne, to ni tako vegansko, in pa seveda humus. A mogoče kar pogledava najprej vse, pa skupim, da na začetku izgled primerjava. Tale je 5,20 krožnik. Aha, še ceno, da poveva, ja? 5,20. Zdaj pa tale Abi falafel, ne, najbolj poznan, ne? Oh, wow. Se pa vidi, ne? Šest falaflov, tudi malo drugačne oblike, spodaj krompirček s sumakom. Sumak je taka fina začimba, je sumak. Potem pa humus, zelje, solata, paradižnik in seveda repa in še njihova fižolova omaka. Nek taka fižolova omaka, ki je zelo dobra, pa jo drugot ne dobiš zraven. Jam, jam, jam. In na koncu še faris falafel. Ta embalaža je pa mečkan drugačna. Ja, farijeva embalaža je pa malo drugačna, ne, je pa papirnata z malo plastike na vrhu in pride pa takole izgleda. Ne, imamo pa pet falaflov, humus, omako, zelenjavo, tukaj je zelje, ne, ni pa krompirčka, tukaj pa ni krompirčka, zraven je pa res tole 4,99. Aha, malce ceneje. Tako da farijev najbolj ugoden so pa po obliki bolj podobni temu iz Abi falafla. Dobro. Prav, pojva kar testirati, da se ne skladijo, začneva kar pri šeherezadi, da bova šla kar kronološko. Ok, zdaj tukaj sva edino mesto, kjer sva dobila tudi tole jufko. Jaz ne vem zdaj, kako bova mi dva... Pozdravo, ne, ker recimo pri Abi falaflu, ne, tiste 7,90. Ne, oni najbolj pricey, ne, ampak kot vidiš, dobiš tudi največ stvari zraven. No, takole, midva so v bistvu dobila, aha, vsak dve, štiri so zraven, le. Ja, cela jufka. Narezena, tako. Pa jaz predavam, da probava najprej kar falafel sam, kaj ocvrti so, dišijo lepo. To je zdaj, jaz bom prvič to sprobal. Kar okusim. Malo bolj grobo mlet, kot drugi falafli. Jaz ne vem, če lahko to komentiram, ker je prvi, ki sem ga sprobal. Jaz povem pa drugače, smo vajeni, da so falafli bolj zeleni noter, ne, ker so začimbe še v mešanici. Ne. Ima pa malo kislo pri noto, tako da mislim, da tukaj je nekaj že limoninega soka zraven, ne, ki pride do izraza. Da pa še jaz povem, prav pozitivno me je presenetil, tako okus falafla. Ja. Je humus gne najbolje zraven, to je veš, falafel je iz čičerike, humus je iz čičerike, tako da dvojna doza čičerike. Kar v redu humus, no, kar v redu. Morda malce slan. Ok. In pa ja, kot sem rekel, tole je kar tatarska. Tatarska, ja. Kar se jaz lahko krompirče komentiram, se mi zdi rahlo premehek. Lahko bi malo bolj odsvet. Tako. Dobro, dobro. Kaj pa je noter? Se pravi, rekla sva čičirika in kakšne začimbe še, Luka? Je malo česna, pokršila, kaj olivnega olja, ampak načeloma za falafel potrebujemo samo čičiriko, ki se jo potem izmele in naredi
smo tele priročne male polpetice. Da greva že na naslednjega? Lahko, ja. Bova pol tega naprej? Da ne bova preveč sita, ka pol ne bo ja. Več tole kar objektivno. Jaz bom tole, aha. Bom kar obdržal še za naslednjo, prav? Takole sem, kar je bil iz Šeherazade. Tako. A je to moja vilica ali tvoja vilica? Moja. Ok, pa moja vilica. A sem vnotraj poštil? Ne. No, sem manj klešeno. Dobro. Zdaj greva pa naprej na Abi falafel, kot smo že pokazali. No, to je ta najbolj znan, lahko bi rekel, tudi najbolj tradicionalen. Ne? Jaz velik uboževalec pri falaflu, tele repe rdeče. Aha. Ne? Tale rdeča repa je rata pa rdeča, ker jo obarvajo z sokom rdeče pese. Samo sok rdeče pese. In dobar je. Zelo okusna. Torej, tukaj imamo neko fižolovo omako. Tole, aj tole humus. To je humus. Aha. Krompirček spodaj. Ma pa sumak gor. To je taka rdeča zgodba, arabska sumak, ki je malce tako rahlo kisli. Moram povedati tudi tako. Sama podoba se mi zdi tukaj res kar najlepša. No, tako. In falafel lepo, lep v krogu, prstljavo zapečen. In če pa tega prelomimo, ne, pa vidimo, aha, da je zelen noter. Tale je pa zelen, to so te dodatki za čimp, ki se vam govorim. Ampak čist druga barva, tako, totalno druga, ne mečkan. Tu bolj fino mleta, vidiš, kaj sem ti rekel. Ja, ja, on je bil kar malo bolj grob. Ko. Ja, ja. Opala. No. Takole. Če falafel pade ti na tla, pa beri in poljubi. In poljubi ga, tako. Tudi humus, no reč, bolj kremas. Bolj okusen, ne tako veden, ne tako voden. Drugačen okus falafla. Ja, drugačen, ne. Ta mi deluje še malo bolj zdrav. To, jaz moram reči, falafel je ena redkih veganskih jedi, v bistvu, ki mene za dostijo, potešijo. Kot velikega mesojedca. Ne? Ja, tudi jaz sem bil kar malce skeptičen, ko sva danes izbirala, kam greva. Da sva rekla falafli. Dejmo, vsak dan je treba probati nekaj novega. In tale repa in humus skupaj, to je meni enostavno fantastično. Ti, ma veš, da mene res težko kakšna takole zelena stvar prepriča, ampak se mi zdi, da je tale mečkam boljši. No? Ampak res, že sam falafel ima povsem drugačen okus. No se, oni so eksperti za falafel, ja, ja. Ki tudi imenujejo Abi. Falafel, ne, med tem, ko vsi ostali le ponujajo falafle. Zdaj, čeprav, mora reči, da fari, nisem še niti sam sprobal nikoli. In izgleda slabo, malce pogrešam krompirček, ne. Malce pogrešam krompirček, ker z njim je tako dobro dunkat noter v tale humus. Kaj pa ti je boljš, kaj greš na falafel, da vzameš takole na krožniku? Ali kar zavito jufko? Ja, zavito jufko je vedno malo bolj ugodno. Tudi sem, malo manj dobiš, ne? Ampak jaz sem vred koli na krožniku, ker je pol še krompirček zraven, pa kakšna tale omakica je več, ker se drugače mogoče kar malo zgubi. In se rad vzamem čas, ja, takole za falafel. In še zadnji falafel, Faris falafel. Ne, tukaj sva pa že ugotovila, da manjka krompirček. Krompirček, ne, tudi jufke nisva dobila. Je pa 4,99. Malc ne je in tudi, ja, je pa tudi 5 polpetkov, ne, to pa je. Je pa tudi sam 5 polpetkov. So pa zelo težki polpetki. Poleg, kako so težki. Aha, gostni, to me pa res zanima. Mogoče so zelo tako kalorični. Aha, pa gledaj, te pa tudi niso zeleni. Malo bolj, ja. Te so bolj podobni tej iz Šeherazade. Šeherazade, tako. Ne? Takle. Ne, taki kot iz Šeherazade. In dajva probati. Dajva poskusiti. Fal, kaj rečejo? Falafel! Falafel! Malce brez okusa. Ja. A ne da? Ja, moram priznati, da kakor dobro zgleda, okus me pusti željnega. Ja, ja. Ne, nima. Mogoče še kakšno začimbo noter. Kisline ni tako fino začinjeno. Ima pa spet tole, kakor ste rekel, repo, ne? Brez tega pa ne gre, se mi zdi, da sploh ne moreš falafla ponujati brez tele repe, ker drugače pride falafel policija.
Veš kaj, prav, manjka mi nekaj tako, samo hidratov, recimo krompirček ali pa vsaj tale jufka. Jufka, ne. Da še humus probam, tale je zelo blede barve, moram reči. Zelo blede, ne, ponavadi je malo bolj vlečen na rumenkasto, ne, na oranžno, pa probamo. Meni ta humus ni tako slab. Zanimiv humus, humus ni slab, ni voden. Opala. Ima pa tak nekako lahek je, ne, kako da ima malo več zraka notri. Ne. Ja. Vseeno se mi zdičil tale, rekla safari se, kako že, je malo bolj, nima tistega karakterja, bi rekel. Ne, ne, manjka. Tukaj je veliko zelja, ne, repa je bilo zelo malo. Rajši bi videl več repe, ne, se verjetno se da kaj zmeni. Tale omaka, ki je čez jogurtova, je zelo brez okusa. Še malo, morda je zraven nekaj tahinija. To je pasta iz sezamovih semen. Wow, Luka. Ki pa lahko malce greni, če ni pravilno uporabljena. In moram reči, da ta greni. Aha. Ta greni. Jaz bom vsem še en falafel. Je pa posud s kakšnimi semeni? Sezam, sezam je, ponavadi so sezamove semeni. Aha. Tole, nima toliko okusa na falafel, moram priznati, pa tudi... Nekaj jaz bi si dal, če bi si naredil falafel, iz tega bi si dal zraven še neko malo bolj pikantno omakico ali pa kaj tega. Ta potrebuje omake zraven, ki jih pa tu na žalost ni. Ne, imamo samo humus, ki pa žal ne spremeni tega falafla v dober falafel. Moram reči, da po okusu mi je bil bolj všeč tisti falafel še razade. Meni je bil tisti... Tudi, če je morda tak nek način najbolj neautentičen, ne, iz hitre hrane, kjer prodajajo kebabe in hamburgerje, je bil pa vseeno bolje začinjen. Ja, in meni tudi, ko si rekel, bolj grob, meni je bilo to kar všeč, drugač. Mi je fino, da so kakšni malo večji koščki. Ali mi pa deluje lahko močnost, to kot malo moke zraven, vse verjetno. Ne, ampak... Ja, prav, Luka. Se mislim, da sva že malo v pisih povedala, ampak... jaz bom tako rekel, veliko bolj tesna se mi vsem zdi tekma za prvo mesto, kot pa ta za drugo. Ja, definitivno. Mislim, pri meni moram reči, da je tako, kot sem pričakoval. Ne? Ja, tudi tako, kot sva plačala, ne, na zadnje. Ja, na zadnje je tako. In jaz mislim, da prvo mesto bi si kar mogla dati Abi falafel. Ja. Ne? Tlele je. Prav, dve različne omaki, veliko različne zelenjave, tudi peteršilj tukaj je na veliko zraven, krompirček s sumakom. In tudi meni je bolj všeč takle krompirček, ne v obliki bonfrija, ampak tako. V kovančkih. V kovančkih. Ja. Tula. Ampak meni osebno ne dalec zadaj je tale šeherezada. Je pa šeherezada. Šeherezada moram reči za svojo ceno. Ja. Ne, praktično. Tale je bil 7,90, torej skoraj 8 evrov, ta pa 5,20. Ja. Če zaokroživa, ne, 3 evre cenejši. Bi že kar premislil, katerega vzeti, ne? Lahko, ne, morda malce bolj prijazna cena, ne, malo bolj študentska cena. Tako. Zraven dobiš še tole jufko, tortilico, da si lahko sam zaviješ falafel. To se meni zdi en velik plus, drugač. Res, ker je ni velik strošek, dajmo tako reči za ponudnika, ampak se mi zdi res fino, no. Dodana vrednost, da je tudi tebi kot jedcu več opcij. Tako, si tako. Si lahko narediš takle falafel sendviček, ker sam daš zraven še neke stvari in imaš takle mini sendvič, ne. Tako da se strinjaš in tudi, mano. Ja, se strinjam in tudi moram res priznat, teli falafelčki, da jih probaj, res niso slabi, no. Men so zelo okusni. Niso slabi, možda bi lahko bili malce dalj časa cvrti. Malo bolj temno barvo bi pričakoval na falaflu, vendar začinjen falafel, veliko bolje začinjen kot farjev falafel. Dobro, zraven dobimo mečken tatarske omakce tudi, ne? K
kar mi zdaj se premeni jed v nevegansko jed, tako da vseeno. Slovenci vemo, da tatarska vedno zdravim paša, če je kaj od cvrtga. Tako, tako. Daj, humus je pa mogoče malce. Pa malo je humusa. Malce vodel, ja, malo. Mičken malo humusa, je to je res. Ampak drugače, za svojo ceno moram reči, da zelo korektno sestavljena jed. Se mi zdi, da se za svoj denar dobi dovolj, pa lahko so okusni. Tukaj na mesto zelja edino čebula, ne? Tako da ta je bolj... Ta balkanski falafel. Vljavno hotel reči. Balkalafel. Ali še pa nekaj tatske. Balkanlafel. Čebula in tatarska, ne? Vendar zadovolji, ne? Medtem, ko tukaj le pri Abi falafel. Imamo pa vse... Imamo pa še to čudovito omako s fižolom zraven. Kada spet neko drugo stopno, nek drug nivo. Ja, to je pa tudi bolj bližnji vzhod, da rečemo. Tako, tako. In humus je tako neverjetno bogat in kremast. Ne? Ja, res. Tudi največ vrste je bilo pri Abi falafel. Ne? Tam so morali najdeš časa čakati. Tako da ja, mislim, da sva se odločila, se pravi, današnji zmagovalec je Abi falafel iz Trubarjeve. Tako da, ja, ampak lahko pa nama poveste, kje je najboljši ljubljanski falafel. Za vas, ne? Ja. In kje druge se še falafle dobi, ne? Mi dva sam tukaj le po centru poznava. Že ta tretjega sem morala malo iskati, ne? Kje piše, da je bil falafel, pa ga zdaj ni več. Drugače pa prvo mesto Abi falafel, drugo mesto Šeherezada, oboje iz Trubarjeve ulice. Tretje mesto pa Faris falafel. Ne, drugač, zelo lepo je zgledal, ja. Ne, obljubljal je, vendar je na koncu, nažalost, malce razočaral. Vse je vse in kakšne dodatke date zraven. Ne, če sam falafel... Falafel ni, ja, osnova ni, mora biti, ne bo. In rok so te falafli prepričali, bo še kdaj pograbil po falaflju? Ja, dobro vprašanje. Jaz bom tako rekel, so me zelo pozitivno presenetili, ampak lagal bi pa, če bi zdaj rekel, zdaj bom pa šel vsak teden enkrat na falafel. Ne bom, ampak tako enkrat na mesec, recimo, bi mi pa prav pasal, no. Res. Tako da, zelo dobro, no. Sem bil skeptik, ne je verni Tomaš, ampak zelo je kar še enega vzel, pa v tale krimast humus. Rok, me veseli, da sem ti lahko predstavil še eno plat tule naše ljubljanske kulinarike, kaj vse se da dobite. Tako da morda pa naslednjič zaprujeva v kušne azijske vode. Morda kakšni rezanci za sabo. Pa. Radi jajo rezanci. Ja, zanimiv. Dejte ne spremlja, če drug teden pa boste videli, če se mi dva drživa obljube. No, morda ima pa čisto nekaj drugo, moramo pa še sladoledi. O, če bo sonce, greva na sladolede, zihr. Danes je tako malo niše za sladolede. Je pa za falafel. Tudi vam dober tek, hvala, da ste bili z nami v naši redni rubriki Raziščimo Ljubljano. V zadnjem čase raziskujemo bolj, kaj gre v želodček, vendar pustimo se presenetiti. Nedvomno pade tudi kakšen vrt, podhod, most. Mi dva raziskujemo vse. Tako, imejte se krasno in se vidimo spet naslednji teden. Se gledamo. Čau. Dobri.
Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Raziskali smo falafle v Ljubljani, oziroma Rok in Luka sta jih raziskala za nas. Hvala, ne, zdaj vemo, da je naša Trubarjeva ulica falafel ulica. Da se ga dobiti, ja, ampak vedno definitivno Trubarjeva ulica je ulica, kamor naj se gre po falafel. Ne, jaz mislim, da pač abi falafel še vedno prvi falafel v Ljubljani in zaenkrat, kar se meni tiče, še najboljši. Vendar včeraj zade falafel tudi okusa, ne, lahko rečemo price performer, ne, taka zlata sredina. Ne. Pa še tatarsko dobiš, ne. Tega pa nimajo v abi falafel. Ne, tam pa ni tega. Gremo pa mi zdaj naprej s programom in najprej nam bo Gala zaupala še kakšno aktualno novičko. Gala! Ja, hvala za besedo. Čas je za druge aktualne novice na Ljubljana TV. Mestni svet je na ponedeljkovi seji potrdil sklepa o imenovanju dr. Spomenke Hribar za častno meščanko Ljubljane in dr. Petra Čeferina za častnega meščana Ljubljane. Kot so zapisali v obrazložitvi, je Spomenka Hribar med drugim intelektualka, ki je imela kar največji vpliv na globinsko spremembo družbene, kulturne in vrednostne klime v Sloveniji od 80-ih let dalje. S svojim esejem Krivda in greh ima tudi velike zasluge za ozaveščanje glede povojnih pobojev. Peter Čeferin pa je kot odvetnik v več kot pol stoletja trajajoči praksi zaslovel kot neustrašen zagovornik. Med drugim je zagovarjal izbrisane, častnike JLA, Rome in druge, pri čemer je prišel do izraza njegov poglobljeni politični pristop, retorični pogum, osebni pogum in dostojanstvena drža. Toliko zaenkrat z moje strani. Maša in Luka, vračam besedo nazaj v studio. Najlepša hvala, Gala. In čestitke ne novima častnima meščanoma. Tudi lanskoletno častno meščanko dr. Gabi Čačinovič-Vogrinčič smo gostili pri nas v oddaji Izjemna gospa in vsi ne častni meščani Ljubljane so izjemni. Kot smo vsi Ljubljančani, ki tukaj živimo ali pa tudi tisti, ki ne živijo tu, bivamo. Pa so včasih bili Ljubljančani. Skratka, Ljubljančani so zakon. Razen tisti, ki kolesa hrabijo. Ja, to pa res. Da vas ni sram. Da vas ni sram. Mora zdaj peš hoditi v službo. Ne, kakšni Ljubljančani pa ste? Še dobro, da imamo bicikle, je, pa da sem tok, da imamo tok zgodi jutrene vdajo, da so še vsi na voljo. Da jih ne zmanjka, da so še vsi na voljo, ja. Ampak sram vas ne bo. Sram, da takole kolesa kradete. Tako je. Tako kot je rekel Luka. Hvala, Gala, za tvoje novičke in se gledamo kasneje s prometom. Se gledamo. Zdaj bomo šli pa še malce na teren. In sicer, ne, Pija bo govorila z zanimivimi gosti. Najprej sta bila dva buraza, ne? Ja, Žiga Aljaš, ja, in Gregor Jakel Kolarjevič, ki sta iz čiste šale naredila svoj bend. Pesem Olga, ki govori o osnovnošolski ljubezni mlajšega od burazov, pa je postala tako velik hit, da si ga je popevala tudi slovenska košarkarska reprezentanca. Slava je zahtevala še več in iz benda je nastala spletna serija Olga, ki govori zgodbo iz pesmine. Maja pričakujemo že drugo sezono te serije,
Do takrat pa si lahko čas skrajšamo že z bendom Olga, kjer se je Burazoma pridružila še punca, ki je v seriji igrala Olgo. Na terenu bo Pija obiskala ta bend, čeprej pa si bomo pogledali videospot, da bomo tudi tisti, ki morda ne poznamo jih še tako dobro, vedeli, zakaj gre. V Olga videospot je kar zabaven. Dobro jutro še tukaj iz skrite lokacije, ne bom vam povedala, kje smo, ampak sta pa Buraza že zraven mene, Maja se nam bo pridružila malce kasneje, tako da pravzaprav bomo šli, tako kot je kronološko tudi bend nastajal nekako danes v akcijo. Dobro jutro in lepo pozdravljena. Dobro jutro. Verjetno se veliko ljudi sprašuje, ne, sploh takole, če vaju vidijo, ali ste vidva res brata? Ja, pol brata, ampak sva kar prava brata, bomo rekel. Mamo mava, skupni imenovalec. Ok, in zakaj je trajal potem toliko časa, da sta se odločila, da naredita skupen bend? So bile potrebne košarkarske poškodbe, da sta odločila, da lahko tudi glasbo delata? Ja, pač bo trovali več stvari, ne, da je prišlo do tega, kakor je, ampak ta glasba, ki se je začela midva delati, traja že od osnovne šole moje, torej, ta besedila in te komadi večina je narejenih bilo v rani mladosti naši. Tako da v bistvu že skozi skup delava in ustvarjava in snemava že od mehnega, samo da niso dajala ven. Ja, eden od teh hitov je Olga in čeprav vem, sta dobila besedilo iz neke stare kasete, ki sta jo snemala še v osnovni šoli. Se pravi, gre za resnično zgodbo, resnično besedilo. Ja, gre za resnično besedilo, ki je Žiga spesnil prvem, ki je bil 12 let, 13, ne vem. Tako da, smo pol to samo upgradala v današnji, ne vem, level, ne vem, pa je rator, kar je. Žiga bo bolj govoril, ki ima boljšo slovenščino. Ok, Žiga, z boljšo slovenščino, nismo te sicer vajeni ravno v videospotih, da si ti tisti, ki veliko govori, tudi v seriji, ne na zadnje, mislim, da poveš zgolj nekaj besed, ampak povej pa nam leto zgodbo o Olgi. Kaj se je pri 12 letih zgodilo, da te je spodbudilo k pisanju te pesmi? Ja, se ni bila niti napisana pesem, ker takrat sva v bistvu delala neke projekti Miši,
ki je bil projekt, ki sva sam pohitrila vse, kar sva posnela in sva sproti sva snemala in pol je Grega to razpečal svojim friendom v šoli in je bil instant hit in Olga je bila ena izmed teh hitov, ki je pač nastala sproti, mali besedil bi celo drugačen, kot pol v tej Olgi, ampak takrat nekako pri Gregatovih 12-ih, to je koliko let nazaj, zdaj 20, ne? Pri tvojih 12-ih? Pri mojih 12-ih celo. Ne, no, pač bila sva ful mlada še in je bila zajbancija in sva pač sem pohitrila tist, da so miši glasovi pel vse to in pol. Zato tudi pol, ko sva delala album, smo tudi živali naredili album, pa tako vedno sva se hotla vračati k tem originsom. Žiga, si ti tisti glavni idejni vodja za bendom, glasbenik ali delata tudi zdaj danes pesmi skupaj? Ja, v bistvu zdaj, ko smo ta Olga band zaštartali, je ful več poudarka na Gregatu pa Maji in jaz bolj samo produciram zadeve, pa skupaj dajem, one dva pa tudi idejno hod z ful več ene muske. No, še Maja se nam je pridružila, upam, da super, smo vsi lepo pozdravljena. Zaenkrat smo še pri Bura za delu, kdaj pa si se pravzaprav ti pridružila? Zdaj imate Olga band, ampak to je zdaj par mesecev staro ali koliko časa se že govori o tem? Uživo smo. Živo smo, ok, čau, hej, pozdrav vsem. Ja, noč Olga v bistvu obstaja nekako, ja, odkar sem zdaj pridružila. To je bilo slabo leto nazaj, oziroma lani poleti smo začeli snovati projekt za serijo Olga, posebej naprej še razvili v ustvarjanje komadov, tako da smo zdaj še Olga band. A pričakujemo sicer kakšen koncert v bodoče, mogoče kak spletni koncert, vendar le sta na spletnih platformah dosti prisotna? Zaenkrat tako delamo, da te neke komade, ki Olga band tudi naredi, jih potem tudi v serijo probamo inkorporirati, tako da se vse nekako prepleta. Za veliko stvari naprej sploh ne vemo, ki jih bomo še vpletali, pa tako. Tako da je zaenkrat čist zabaven projekt ta, malo preizkušamo tudi neke malo bolj pop ritme za Olga band. Ja, in ne, nič koncertov. Ok, vseeno upamo, da vas mogoče vidimo kje v živo. Če se pa malo vrnemo še nazaj, se pravi, torej k tem začetkom, k temu slavnemu Olga, zakaj ti nisem več všeč komadu, sta pričakovala, da bo dosegal tako popularnost, kot jo je. Ne, nazadnje smo še slovensko košarkarsko reprezentanco delno videli zapet to pesem. Ne, nismo pričakovali. Takrat so v bistvu lih zaradi neke življenjske situacije skupaj se znajdla in pač sva mogla ful ustvarjati in takrat sva naredila ta komad in je bil ful dobro odziv, tako da sva zaradi tega verjetno naprej še delala pa izdajala še stvari, tako da Bura za me botrovala belkane Olga, tako da Olga je origin vsega in je tudi zdaj primerno, da je to serija. Sej, kdaj pa je nastala ideja za serijo? Je bila ideja, da boste posnela serijo že prej ali je to nastalo iz koronske dolgočasnosti? Ja, to sem jaz spohal en joint na morju, pa sem rekel, a gremo narediti serijo. In smo rekli, ja. In vsi ste bili za? Ja, smo bili, ja. Pa smo malo testirali te Gregatove vloge, ikonične, in smo že malo probali v tej serija formatu to delati lansko leto in smo pol videli, da smo redi v bistvu za neko serijo. Smo tudi lastno produkcijo začeli delati vse, probali nabaviti vso opremo in razen sounda smo imeli čisto vse že, tako da smo nekaj vložili v to, ampak se nam bo tako ne povrnili, ampak dejansko lahko zdaj snemamo dokaj tako gverilsko in pocen. No, še več v seriji bomo spregovorili takoj po oglasih, tako da ostanite z nami.
Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Lepo pozdravljeni nazaj na skrito lokacijo, tukaj z bendom Olga. Smo nekaj že spregovorili. Spregovorili smo tudi že malce o seriji, a preden nadaljujemo s serijo, mogoče še vprašanje, kako sta prišla na idejo. Kot Buraza sta snemala tudi eno zelo zanimivo stvar, kjer so pravzaprav prek Facebooka vama poslušalci, gledalci predlagali, kako se moraš premikati in potem sta sledila. Je bila to zahtevna logistika, kako sta to izpeljala? Ja, to je bilo kar zahtevno, ja. Tako, čim smo ugotovili, da se da na Facebooku, Facebook Live-u tudi grafike, pokat noter pa glasbo, je pa bila neka ta logistika igrce, kjer sem imel vedno dve odločitvi in si pol iz teh dveh odločitev prišel spet na isto mesto, tako da ni bilo spet tako težko, mogli smo sam vsaki dve odločitvi speljati, pač glede na to, kako so se odločili z lajki, useri, tako da je ful bo zabavno to vse delati. Ful zabavn projekt, no, tako. Potem pa, zdravo Instagram, potem pa, ko sta se spravila delati tudi serijo Olga, ki mimo grede je tudi na tvoji desni roki, če pokažeš mogoče na kamero, ne, Olga je pustila pečat dobesedno na tebi. Ko sta se spravila delati serijo, praviš, da gre za serijo po resničnih dogodkih, žalostnih dogodkih. Nam mogoče lahko zaupaš to zgodbo? Mislim, temelji po resničnih dogodkih, ampak je vse bolj komično in karikirano prikazan. Malo smo spremenili par stvari, seveda, ampak je pa res po resnični zgodbi nas Draveljčanov, tukaj Šiškarjev, ki smo imeli eno obdobje slabo, moji najboljši frendi, skupaj smo bili kar zakleti in temačni dogodki, ki so se tudi odvijali takrat in je botroval pa k temu, da je to skozi komiko vam prišlo. Tako da, ko smo se lahko temu začeli smejati, ne? Prej se nismo mogli. Pa en dan, kakor pravim, sem spohil, pa rekel, ega, gremo posneti eno serijo, mislim, da bi nek projekt delali, ne vem, gremo se zamisliti, zdaj freestylati, gremo narediti v Olgi, ne? In potem na podlagi resničnih dogodkov smo pa to spisali zgodbo, ki smo jo vmes skozi tudi spreminjali, ker je bila korona, ni bilo dovolj sponzorjev, veliko stvari se je tako odvijali, da smo pa mogli freestylati vmes, drugače bi bilo drugač, ampak je, kakor je in tako, kaj je legendarno. Zdaj boste videli v naslednji sezoni, se boste videli naš napredek tudi, ker pač dejansko jaz sem amater v tem, v bistvu smo vsi bolj amaterji v tem, da smo režiserji pa snemalci pa to neko, kar se tudi mogoče kdaj kaj vidi v seriji, ampak druga sezona bo pokazala ful pač en strm napredek. Kdaj lahko pričakujemo drugo sezono? Bo dostopna tudi na Buraz produkcija YouTube kanalu? Ja, tako bo. Dostopna bo na Buraz produkcija YouTube kanalu in to bo konc maja nekje. Zdaj moramo tudi logistično še malo videti, ker še snemamo, kdaj nam je varno dajati pol na en teden ven epizode. No, upamo, da bo to prav kmalu. Maja, ko si začela igrati Olgo, so te mogoče ljudje tudi začeli klicati Olga? Ja, jaz moram tudi reči, da se mi ta Olga nekako upenja v življenje že izpred par let nazaj, tako da ni naključje, da zdaj prvič igram vlogo Olge, sem imela že prej v gledališču tudi eno Olgo, s katero smo tudi dosegli kar dober državni vrh na tekmovanjih, recimo, če tako rečem, in mi prenaša nekako očitno srečo, tako da ja, me zna, kdo tudi Olga kdaj poklicati. No. Bila je tudi igralka leta takrat. Ja. Igralka leta. Ja. Super. V gledališču. V gledališču. Zato serijo ne bo. Zato serijo pa ne. Zakaj pa ne? Zato, ker sem jaz glavnik. Ok. Definitivno naj le sonce sveti dobro nate.
Me pa zanima, sta se vidva že prej ukvarjala z glasbo? Z Žigata, vemo, smo ga videli že kot producenta pa v Loudspeaker Alliance. Kaj pa vidva, sta se tudi že prej ukvarjala z glasbo? Jaz ne, ona pa. Jaz sem v smislu, ja, igrala sem klavir, to sem se učila, plus pela sem vedno zaradi veselja, tako da smo tlele pol še združili vse znanja zdaj, ki ga imamo. Ja. Nisem pa sploh prej ustvarjala v taki obliki glasbe, kot je recimo zdaj, da se zapremo v studio, delamo noter po 5 ur. Znam že jaz tudi kaj pritisnati na računalniku, kar se mi tudi zdi ful fajn, ne, že ga naučil. Super, glasba bo rešila svet, so nekoč tudi rekli. Dela se pa veliko glasbe zdaj med epidemijo v dnevnih sobah, v garažah. Ali tudi vi snemate doma? Ja, imamo to srečo, da je stric bil glasbenik, oziroma je še vedno glasbenik in je postavil hud studio in ta studio uporabljamo pol in za video in za glasbeno produkcijo. Se pravi, je popolnoma samo založniška. Ja, vse skupaj, kar delamo, sami delamo. To je že od začetka bila mantra Burazov, da je vse v lastni produkciji, od videa do glasbe in zdaj še ta glasbe in zdaj še ta serija in band, ki pritiče seriji. Tako, ponosni smo nekako na to, da vse sami ustvarimo. Je mogoče prišlo tudi, da že do kakšnih odzivov tudi na Olga band? Ja, najprej odzivi so bili najprej na Olgo serijo, da se kamera preč trese. Olga band pa nima nekega takega odziva, kakor sem pričakoval. Kakšnega pa si? Ja, smatram, da je ta glasba, ki jo mi izvajamo, drugačna, ampak vse en tok popiš, da bi mogla iti bolj naokol. Mi ne delamo nobenih promocij, nočemo nekaj sponzorirati, pa prositi ljudi, da šerajo pa to. Tako da zato je pa malo manj gledal, ampak unika so prisni. Ampak rad bi pa videl, da to glasbo Slovenija spozna malo bolj, pa da se na kakšnem radiju pametnem tudi še rola, mislim pametnem, glupem, komercialnem, tako sem mislil. Ampak do tega še ni prišlo to, kakor sem mislil, da bo, tako da čas bo dal svoje. No, sej, Olga band ima zdaj 2 pesmi zunaj, jih planirate še več? Ja, narejenih imamo že kar 6-7 komadov, tako da vsak ima svoj stil, tako kakor ste navajeni že od Buraza, ampak vsem, kakor pravim, s pridihom tega popa, da bo je bolj poslušljiv za vse. Tako da pete poslušati Olga band, Loši košmari, to pomeni Nočne more, Slabe sanje, in pa Stekleno uro, ki ste lahko že prej stišali. To sta 2 komada od naslednjih 8. Pa nisem nekaj, da nam te mislil, da sem nekaj tako foleran, da nekaj tako po tih govorim, pa to nisem najboljše volje, zato sem danes bolj miren. Ok, upam, da se bo dan razvil bolje. Če ne pa... A, tudi če ne. Tudi če kakšno... tudi če pride kakšno besedilo iz tega, ne? Sej umetniki morate malo trpeti za besedila. A vi dva sama pišete besedila ali kdo piše besedila? To, kaj Maja prerekla, ko začnemo komad delati, je ponovat tako, da Žiga začne bit delati, mi dva vmes pišemo besedilo in melodijo skupaj nafuramo s enim friendom, Bojanom Vidovičem, ponovat pride on za one čefurske pridihe. Drugač pa tudi sami, tudi melodije delamo. To je pa meni drugač najbolj lušten. Melodije delate pa na kak način? Po mojem noben ne dela na tak način. Zadnje čase melodije bolj Maja, Grega pa Bojan delajo, prej sem jih jaz delal za Buraza, večinoma. Ampak je tako, da dejansko postavimo mikrofon pred en ogromen zvočnik, prek katerega se špila sint. In... Hočemo, da je drugače, pa imamo lobby plug-ina, razumeš? Sam ne najdemo tega plug-ina med tisočimi kabli, rečem, ajde, bo tako, da je malo drugače, pa ne bo na izvočnika, na mikrofon, pa na komp. Ja, to je to. Pa mislim, meni je super v bistvu, da zdaj so oni malo prevzeli in da imajo čez malo več kreative prmuski, ker sem Buraza včasih jaz preveč zase vzel, pa je Gregor recimo samo vokale prispeval, zdaj pa oni ful neke, ful ene kreative veje iz njih, kar je super. Meni se tudi ful fajn, ker dejansko smo mi trije vsi res tako različne osebe in po ustvarjanju in stilu, tako da vsak pol res doda neki, v čemer je najboljši. Žiga ima res te bite, pa melodije kdaj hude upala, ali pa ne vem, še meni za tekst kaj dobrega pove. Grega ima vedno ta prva melodija, ki si jo zamisli, je na koncu tista, ki jo uporabimo, čeprav pol jaz začnem vmes še malo komplicirati, pa upeljem to nekam čist dragam, ampak vidimo pol, da je tlele res nekako stalo, tako da bravo, Grega. ja, jaz pa pol, jaz pa z največjim veseljem pišem tekste, pa pojem, pa v glavnem ne vem, no, vse, vsak dodan je ko svojo energijo in se mi zdi, da se to pol res pozna v nekem takem skupku, da je res velik stvari noter v petih, no. Ja.
Verjetno pomagajo tudi tesne vezi, ste si tudi v resnici tako blizu, kot ste si na seriji. Oziroma v seriji ti nisi ravno tako blizu, nima dvema, kot mogoče sicer. Si se namerno odločil za to manj govorno vlogo? Ja, ja. Mislim, bilo je zabavno, da bi bil angleško govoreči lik. In pa igram največjega kretena, ki obstaja, tako da mi kar paše. To je kar del moje osebnosti. Bi ti rekel, da igraš sebe? Ma, ne vem, res. Jaz imam toliko enih različnih jazov, da ne vem, kjer je to prav. Tudi zdaj je en čist tret, kakor je lahko čez 5 minut. Tako da, skizofrenija. Ja, ampak ni dvojček, ampak jih je 92. 92, to pa je že težko slediti. Malo manj, nekaj par sem jih že fuknul ven, oprostite izrazu. Ni panike. Kaj pa ti, Maja, igraš samo sebe ali si kaj podobna Olgi? Mislim, ne bi rekla, da točno igram samo sebe, ampak bi znala najditi neke usporednice. Načeloma pa hočemo recimo priliko Olga pokazati tudi, kako vpliva ta Instagram svet na dejansko človeka, ker je ona neka vplivnica z velik followeri, da se ne rečem, vseh jaz tudi nekaj imam, ampak smo to vse, kar se dogaja Olgi, še malo našponalno, da se še tukaj bolj pokažejo vsi ti problemi. Ja, pa tudi liki se še premalo poznajo, da bi v bistvu sploh je v čem točno govoril, da jih igramo. To bo čez čas pokazal svoje. Treba spoznati like. Zdaj je serija tudi tako narejena, da na začetku ti prikaže neke dogodke, potem se pa to odvija dalje, zato lahko gledate. Zdaj, ko prije druga sezona in potem nadalje. Bo tudi v drugi sezoni toliko poudarka na vplivnežih na splošno, na zasvojenosti z Instagramom? Ba ne, to bo v bistvu bolj ali film ali pa tretja sezona, ne vemo še točno, kaj bomo naredili, ampak druga sezona je bolj, se zgodba začne odpletati in zaključ v neko celoto, pa bomo potem naprej nadaljevali. Ok, se pravi, čez približno kak mesec lahko pričakujemo mogoče še kak video spot do takrat? Mislim, da bo še kakšen en ali pa dva video spota, bo ta zihar že prišla od Olga Benda. En prije že v nedeljo, na en tak morski komad, potem pa... Poletni. Poletni, ja. Pa imamo pa še pripravljene, pa sem treba narediti spot, spohati, pa si pol stvar to glavi najprej. Super, se pravi, v nedeljo preverite še enkrat YouTube kanal Buras produkcije. Najlepša hvala vsem trem, da ste se danes zbudili za ta intervju in pa upam, da bo dan se malce izboljšal novo prihodnje. Tudi če ne, hvala. No, vi, dragi gledalci, pa seveda vabljeni, da preverite tudi sami njihov YouTube kanal. Zdaj pa se po oglasih že vračamo nazaj tudi v studio Figovec.
Pozdravljeni, sem Oskar iz agencije Oskar. Potovanja so moje življenje in celo moje življenje na samo potovanje. Govoril vam bom o potovalnih izkušnjah in spoznanjih, o potovalnih potencijalih in bogatstvu, o potovalnem smislu in skrivnostih. Vse to že 25 let združujem in potnikom predajam skozi potovalno filozofijo agencije Oskar. Sem del ustvarjalec in direktor, mentor in vodnik, sopotnik in sočlovek. Pridružite se mi, vabljeni. Dobrodošli nazaj v našo družbo, takole smo dodobra spoznali Buraza, brata, ki ustvarjata tako glasbeno kot tudi filmsko, no lahko rečemo v seriji Olga. Zdaj pa seveda čas, da nam Gala pove, kako promet po Ljubljani stoji, no ali bolje rečeno, kako teče. Ja, po Ljubljani še kar teče, zato poglejmo še malce na okrog Ljubljane. Zaradi prometne nesreče je na glavni cesti Ljubljana-Škofljica na Lavrici promet močno oviran. Na avtocesti A2 Karavanke Ljubljana je zaradi del popolnoma zaprt uvoz Ljubljana-Šentvid Celovška cesta v smeri Koses. V predoru Šentvid pa je v smeri Koses zaprt vozni pas. Megla v pasovih ponekod še vedno zmanjšuje vidljivost, zato vozite previdno. Čakalna doba je na mejnem prehodu Gruškovje. Zastoj tovornih vozil pa je pred prehodom Vrtojba proti Italiji, dolg je približno 2 km. Dela potekajo na Ljubljanski vzhodni obvoznici, obnova priključka industrijska cona Moste, letališka cesta. Do 2. maja bo promet med razcepom Zadobrova in Bizovikom potekal po 2 zoženih pasovih v vsako smer. Zaprt je tudi uvoz Ljubljana-Vzhod z Zaloške ceste proti Zadobrovi. To so bile hitre prometne informacije, sedaj pa Luka, vračam besedo nazaj v studio. Hvala lepa, Gala, se slišimo in vidimo zopet kasneje še z vremenom, ki pa danes prav sončno, moram reči. Tako je, se gledamo. Se gledamo. Z menoj je v gosteh pa že gospa Milija Tomšič, strokovna vodja mlajših starostnih kategorij, bivša rokometašica kluba in članica slovenske reprezentance, dolgoletna trenerka, tako v Sloveniji, kot pa tudi seveda v rokometnem klubu Krim Mercator, odkoder prihajate. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Lepo, da ste prišli, da bomo malce več povedali, ne, v rokometu in mladih. Ne, zadnjič smo že gostili vašo kapetanko, ki še malce okreva po poškodbi. In so take poškodbe pogoste pri rokometu? Poškodb vsekakor nekaj je, ker rokomet je le kontaktni šport, vendar zelo hudih poškodb pa ni zelo veliko. Kako se pa mladi odločajo za rokomet? Kje ga spoznajo, kdaj jih navdušite? Zdaj zelo različno. Ne? Veliko jih je, ki vidijo rokomet na televiziji. Predvsem jih zelo pritegne, kadar so neki odmevnejši rezultati, tako na klubskem kot reprezentančnem nivoju. Nekateri se z rokometom seznanijo v šoli, nekateri od prijateljev, sorodnikov. V glavnem je zanimanje za rokomet med deklicami kar veliko. Zdaj imate tudi drugače, zdaj v teh časih verjetno ne si predstavljam, je vaše delo malce oteženo s predstavitvijo rokometa po osnovnih šolah, drugače imate pa tudi brezplačne rokometne šole, male rokometne šole po osnovnih šolah. Ja, mi imamo v Ljubljani, na območju Ljubljane, delujemo na 16 osnovnih šolah, kjer vadijo dekleta od 1. do 5. razreda. Ta vadba na osnovnih šolah je brezplačna, potem pa po 5. razredu pa nadaljujejo v tiste, ki želijo seveda in ki jih to še bolj zanima, nadaljujejo v klubskih selekcijah. Kakšne so pa zdaj takole razlike po starostnih kategorijah? Ne, zdaj ste rekli, da že v 1. razredu začnejo, to je ponovim že pri 6. letih, se spoznajo. Ja, nekako prvi razred je zelo različno, no, ampak večinoma probamo nekje z drugim razredom,
da vključimo tiste deklice, ki jih zanima, ki so nadarjene za šport v te naše vadbene skupine po šolah. Na šolah organiziramo tudi promocijo rokometa vsako leto v začetku šolskega leta, kjer pridemo in otrokom predstavimo rokomet. Z nami ponavadi pridejo tudi igralke članske ekipe, ki so otrokom, če so jih že videli na televiziji, zelo zanimive in jih pritegnejo. In potem pač otroci se upišajo na šolah, dobijo prijavnice in potem nadaljujejo za vadbo na osnovnih šolah, tako kot sem rekla, do petega razreda, potem pa v klubske selekcije naprej. Kako pa to zgleda? Recimo zdaj tole do petega razreda, treningi v šolah, pa potem, ko pridejo v klub, je drastična sprememba ali majhna? Je razlika, sigurno je, ampak nekako postopoma otroke pač pripravljamo, da pridejo pač do starejših kategorij. Tako da na osnovnih šolah je vse bolj bazirano na igri, da je otrokom zanimivo, zabavno, da se družijo. Kljub temu, ne, pa skozi različne igrice, si razvijajo motorične sposobnosti, koordinacijo in se naučijo osnovnih rokometnih prvin. To se predstavlja tudi žoga, malce manjša kot tista potem po predpisih. Tako. Vsaka starostna kategorija ima svojo velikost žoge, ki je prilagojena pač njihovim majhnim in potem večjim rokam, da lažje žogo držijo in se tudi lažje pravilne tehnike naučijo. Kako pa jih učite teh tehnik? Ne, zdaj, pri rokometu je treba tudi nekaj natančnosti, ne, dober strelec je treba temu biti, bi lahko rekli. In imate kakšne take gole, ki ciljajo noter, mečejo v kakšne manjše luknice, kakšnega je tako malo z igrami povezano? Ja, na osnovnih šolah ti najmlajši otroci sigurno je vse povezano z igro. Tako imajo tudi različne naloge, kaj morajo žogo narediti, kaj morajo zadeti, ravno zato, da čim bolj razvijajo te svoje sposobnosti in da se naučijo pravilne tehnike. Ker če je tehnika pravilna, ne, potem tudi ni problem zadeti tarčo z žogo. Ne. Imajo otroci kakšno priljubljeno vajo, imajo kaj najraje na začetku, no zdaj pa dva kroga po dvorani, tako ugrevanje. Pa tako. Tega se izogibamo. Otroci imajo zelo radi različne štafetne igre. Otroci radi tekmujejo in jim je to v bistvu jih najbolj motivira. In tudi pri teh različnih igrcah se hitro opazi, katere deklice so primerne za šport, katere so bolj primerne in katere so manj primerne. Ker se pri teh igricah tudi vidi tekmovalnost, ki je pa sigurno potrebna za potem naprej za uspešne rokometašice. Ja, bi rekli, da je na nek način tako tekmovalnost, ta športna vnema, morda bolj pomembna kot sama talentirano, sama dobra predispozicija za rokomet. Začetne predispozicije so sigurno zaželene, vendar pa z marljivim delom, zavzetostjo, vztrajnostjo se da tudi nekatere pomankljivosti pri talentu nadoknaditi in potem lahko tudi ostale dekleta tekmujejo naprej. Ne, vse v bistvu. Jaz si predstavljam, da imate kakšna, ki so bila potem z vami že vse tam od 6., 7. leta, pa vse potem v članske vrste morda? Ja, večina teh naših igralk začenja na osnovnih šolah, teh, ki so tudi zdaj pri članicah in v državni reprezentanci. Tudi jaz osebno sem nekatere imela, ne, in na osnovni šoli in potem pozneje. Tako da nekako je to ena taka piramida, ki se jo gradi od samih osnov, ne, to, kar se začne na osnovnih šolah, potem tiste najboljše, najbolj ustrajne pridejo potem do članske ekipe. To si predstavljam, da ste kar povezane, take, da ste vi potem lahko reče taka glavna matica za rokomet. Ne, pa imate vaše pridne, marljive delovke. Imate že ugledano koga, ki vas bo zamenjala potem čez nekaj dolgih let še? Ja, verjamem, da so dekleta, ko končajo kariero, da bojo tudi kakšna navdušena pa za trenerski poklic. Tudi v klubu, ne, nas deluje 8 trenerjev, s temi mlajšimi delamo.
med katerimi so tudi nekateri mlajši, ki bojo potem pač nadomestili na starejše, ko bomo zaključili s tole trenersko kariero. Pa se vam zdi, da rokomet, da je popularnost rokometa v Sloveniji, da raste zdaj, pada, verjetno zdaj v tej epidemiji tudi vi težko novačite in navdušujete nove mlade igralce, ampak to je če tako nasplošno. Je rokomet stabilen v svoji popularnosti? Jaz mislim, da je, ker je na področju celotne Slovenije rokomet popularen in tudi razširjen po vseh regijah. Zdaj trenutno v tej situaciji z epidemijo, zdaj nekako bomo videli v naslednjem letu, no, kako se bo odrazil to, koliko bomo imeli pač manjše število otrok. Jaz močno upam in verjamem, da se to ne bo drastično zmanjšalo. Zdaj imamo lahko pregled, imamo zdaj že po selekcijah, kjer smo začeli nazaj trenirati in tukaj vidimo, da te punce so že toliko predane rokometu, da so prišle vse nazaj in nadaljujejo s treniranjem. In tudi nekatere že s tekmami, mladinke in kadetinje bojo lahko že igrajo tekme. Zdaj najbolj nas skrbi za te najmlajše na osnovnih šolah, ker dejansko že v lanskem šolskem letu jim je odpadel spomladanski del teh treningov. In letos smo septembra oziroma začetku oktobra smo začeli z tem vadbo po šolah, vendar smo mogli zelo hitro prekiniti. In tudi tisti otroci, ki smo jih že vpisali in so začeli z veseljem trenirati, so žal do zdaj pač ne trenirajo in tle bomo mogli na začetku naslednjega šolskega leta še malo več narediti na tem, da pridejo nazaj. Ne, tukaj pa prek Zooma verjetno ne gre tako dobro, pa prek Skypa, ker so ravno začeli, ne, niso še tako navdušeni, niso še not padli ne po domače in verjetno potem tudi preko Zooma ni toliko navdušen. Tako je. In tudi te najmlajši otroci, oni ne morejo sami, ne, oni rabijo nekoga zraven, da jih usmerja, da jim daje navodila in to se z njimi prek ekranov ne da. Da se pa starejšimi, temi, ki trenirajo v starejših selekcijah in z njimi smo tudi te 4 mesece, smo nekako se res zelo trudili vsi trenerji v klubu, da smo jim naredili treninge čim bolj zanimive, da so lahko čim bolj uspešno same trenirale, seveda prek računalnikov, v živo, snemali smo jim posnetke, dajali smo jim pisna navodila za treninge in moram res pohvaliti vsa dekleta, ki so izvajale naše te napotke in navodila, res vse 4 mesece so ustrajale, tako da, ko smo lahko začeli trenirati pod določenimi pogoji, smo lahko delo nadaljevali naprej. Se je pa sigurno poznalo na nekaterih področjih, da ni bilo skupnih treningov. Tukaj je pa še nekakšno tako sito, ne, zdaj ta epidemija, ne, še bolj vidimo, ne, kdo je tisti, ki je res navdušen, pripravljen še več dela vložiti v svoj lastni razvoj, v svojo kariero in tako naprej. Nedvomno bo pa vse lažje in boljše za vse nas, ko bomo lahko zopet trenirali in se družili v športnih dvoranah. Gospa Tomšič, na hitro skočimo v oglase, ne, se tudi pri rokometu si vzamete daj kakšno pauzo, kaj ne? Seveda, med treningom in med tekmo. No, tako je. Tako da ostanite z nami, kmalu bomo nazaj in nadaljevali pogovor o rokometu za deklice in ženske, predvsem pa kako mlade navdušimo za rokomet.
jaz sem prvi dotik. In najboljša pustolovščina. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja Zavarovalnice Triglav, ki jih lahko oblikujete po meri vas in vaših najbližjih. Zavarovalnica Triglav. Dobrodošli nazaj v našo družbo z gospod Miljo Tomšič, strokovno vodjo mlajših kategorij v rokometnem klubu Krim Mercator. Se pogovarjava o rokometu, seveda, kako pa ne. Zdaj smo omenjali malo, kako novačite mlade, kako potekajo sami treningi. Epidemija vam je seveda delo otežila, ampak rokomet ostaja popularen v Sloveniji. Ne? Kdo pa so naši največji rivali? Takole, morda za Krim kot vaš klub, pa morda tudi pri novačenju mladih. Ne? Kateri drugi športi vam jih največ speljajo? V Sloveniji je zelo veliko število različnih športov. Otrok je pa to, kakor jih je. Ne? In pač vsak šport, ne, se pač poslužuje svojih načinov, kako otroke privabiti. Tukaj mislim, da je rokomet kar uspešen, ker dejansko imamo veliko mladih, veliko podmladka, tako da tle mislim, da se ni zabati za prihodnost. Kar se pa rivalstva tiče v mlajših kategorijah, je pa tako, vsi pač boljši klubi slovenski tudi dobro delajo z mlajšimi, če ne, ker tudi pa članih ni uspeha, če ni podmladka. Tako da to najboljše, najmočnejše tekme so s temi najboljšimi slovenskimi klubi. Je pa še ena posebnost naša, tle ljubljanska, kjer imamo pa mestni derbi, ki je vedno zanimiv v vseh kategorijah mlajših, ki tekmujejo. Vedno je neka posebno vzdušje in tudi polne dvorane, kadar so lahko gledalci, kadar so bili lahko gledalci. Pravo navijanje kot na članskih tekmah. Tako da mislim, da je to za rokomet zelo dober, da imamo pač konkurente take v samem mestu. Verjetno je veliko staršev na tekmah mlajših kategorij. Kdo je bolj vnet navijač, so mame ali očetje? Pa to zdaj težko rečem, odvisno kakor v kateri družini. Ja, v eni družini je očita glava, ne, tako, v eni pa mami. Tako, to je dejansko res. In jih je tudi zelo zanimivo opazovati, ker včasih so starši celo bolj zagreti kot otroci sami. In tudi bolj tekmovalni in jim je bolj pomemben rezultat kot otrokom. Imajo navijači kakšne posebne vzklike, ne? Pri smučanju je op, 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 op. Kaj podobnega tudi pri rokometu? Ja, pri nas v klubu je nek splošen moto navijačev oziroma navijaški slogan Dejmo Krim. Dejmo Krim. Ja. In potem tudi vsi potem skupaj navijajo, dostkrat so tudi bobni in še kakšni zvočni teli pri pomočki, tako da je kar pestro, tudi na tekmah mlajših selekcij. Tako more. In to mladim godi vsa ta pozornost, to navijanje za njih, ali so kateri malce bolj sramežljivi zaradi tega? Ne? Tako, bravo, bravo, Marjana! Pa je bolj tako, Marjana, tako, oči, dej bo tih, no, res. Pravilno ste zdaj povedal in dejansko tako je. Nekaterim, pač ljudje smo različni, ne, in enako otroci, nekaterim odgovarja, da jih res tako spodbujajo in poimensko in glasno, nekatere pa celo moti. Ne. Jih lahko ne. Pol se pa že doma zmenijo. Da je tako. Oči, lahko ja. Prideš na tekmo, ne? Sam tih bot. Ne boš ti meni govorila, kaj jaz položnico plačujem. Ne? Zdaj spomnim, kako je bilo pri meni. Tako. Drugače pa za mlade organizirate tudi poleg rednih treningov in tečajev. Imate zdaj, ko pridejo poletni meseci, tudi rokometne tabore. Kako jih imenujete? Ja, za te najmlajše oziroma te, ki začenjajo v klubski, po prehodu iz osnovnih šol, ki začenjajo v klubski selekciji, prvi, najmlajši, organiziramo na koncu poletja pred začetkom šolskega leta kot nekak uvod v novo tekmovalno sezono. Naš rokometni tabor v Savudri, kjer je za otroke poleg učenja, treniranja rokometa poskrbljeno, da imajo na voljo tudi zabavo, druženje,
različne druge aktivnosti, naprimer tudi rokomet na mivki igramo, potem imamo tudi kakšne zabavne igre, ne vem, tudi v morju, ne, smo igrali vaterpolo, naprimer, ne, in tako dalje. In tle, vaš mokri sorodnik vaterpolo. Ja, ja, tako, tako. In tukaj otroci dejansko uživajo, in iz leta v leto probamo te naše tabore izboljševati in pač dodajati vsebine, ki so v tistem trenutku za otroke najbolj zanimive. Moram povedati, da to za nas v klubu je organizacijsko kar velik zalogaj. Saj se nam je na zadnjih teh taborih pridružilo veliko število otrok, tudi tam do 100 smo jih imeli, kar res zahteva pač organizacijo dobro, da se to lahko spelje. Ne. Lansko leto pač žal zaradi situacije z epidemijo smo morali tabor odpovedati. Upamo pa, da nam bo letos, upamo res vsi, da nam bo letos uspelo ga speljati. Tako, držimo pesti, ne, ker če boste vi lahko izpeljali tabor, se bomo tudi mi verjetno lahko sončili na morju, kaj ne, vsi ostali. Drugače pa opažate kaj, da je morda padla, da so motorične sposobnosti naših najmlajših, morda zdaj v času epidemije padli, veliko je izolacije, otroci se verjetno manj gibajo. Opažate kakšne spremembe? Spremembe sigurno so. Zdaj pri mlajših so se tudi motorične sposobnosti oziroma del teh koordinacije, ne, se je podaril in poskušamo zdaj z treningi to nekako nazaj pridobiti. Pri starejših, ki so pa lahko vadile same, se pa najbolj pozna na vzdržljivosti, pa na v bistvu tehniki meta in ostalih teh rokometnih prvinah. Ne. Koordinacija pa trpi. Ne. Kako ja, pa ne moramo sami? Težko, pa sploh mlajši, tako kot sem že prej povedala, težko sami, ne, ker ni nikogar, da bi jih popravil, da bi jim povedal, kako naj to izboljšajo. Ne. Ker tudi ja, če podajamo žogo nekomu, ne, rabimo tudi nekoga, da jo ulovi. Ne. Potem bomo vedeli, če smo jo dobro vrgali, ne. Če so jo ujeli. Zdaj, kakšni so kaj plani za prihodnost? V bližnji prihodnosti nam kaj obeta? Morda kakšen spletni dogodek ali kaj podobnega? Tekma? Kakšna tekma? Tekma, ja. Zdaj, za mlajše kategorije mladinke že nekaj časa tekmujejo. Kadetinje pa začenjajo, zdaj s tem vikendom začenjajo s tekmovanjem. Po dolgih mesecih, zadnje tekme so imele okoli 20. oktobra, kar je zelo velik premor. Zdaj v teh zadnjih dveh mesecih so se pripravljale za te tekme in upam, da jim bo uspelo tudi čim boljše začeti igrati in zmagovati. Ja, mi vam seveda vsi želimo in privoščimo, da se čim prej lahko vrnete v polne dvorane in tudi šole, da boste še naprej navduševali našo mladino za ta imeniten šport, ki mu pravimo rokomet in ki je v Sloveniji še kako močno zasidran in popularen, pa seveda, da se boste tudi lahko družili na vaših poletnih taborih. Najlepša hvala za vaš obisk, da ste si vzeli čas, prišli, predstavili vaše delo in nam dali tudi nekaj vneme, da ko se znova stvari odprejo, bomo tam z vami in navijali. Gremo Krim! Hvala lepa. Z nami je bila Milija Tomšič, trenerka rokometnega kluba Krim, predvsem mlajših kategorij in veseli bomo, ko jo bomo lahko zopet pozdravili v polnih športnih dvoranah. Mi gremo na hitro v oglase, po oglasi pa nadaljujemo z našim programom. Stanite z nami. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV.
And I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. Anymore, anymore. In smo že nazaj, takole na temnem mestu sem zamenjala našega Luko, kajti čas je že za naslednjo gostjo. Še pred tem pa gremo preveriti Gali, kakšno bo in je vreme. Gala! Ja, lepo pozdravljeni spet v moji družbi. Čas je, da ponovno preverimo, kakšno bo vreme. Kakšno je, se vidi tam pri Maši, da je kar sončno in pa tukaj nad mano tudi že delno jasno. In danes bo sprva še pretežno jasno, tako kot pravi napoved, po nekaterih nižinah in dolinah pa bo megla. Sredi dneva in popoldne bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami. Zapihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 13 do 18 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, predvsem v Posočju pretežno oblačno. Nastajale bodo krajevne plohe, na severovzhodu lahko tudi kakšna nevihta. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 5, ob morju do 9, najvišje dnevne od 13 do 18 stopinj Celzija. V petek in soboto bo po večini sončno, v petek popoldne lahko še nastane kakšna kratkotrajna ploha. Takole, toliko z moje strani o vremenu, sedaj pa Maša, kar vračam besedo nazaj v studio. Hvala, Gala, in se gledamo kmalu s celotnim paketom informacij. Se gledamo. Od vremena pa gledališču Glej, ki je v bistvu že 30 letja nam zagotavlja vrhunsko gledališče, ki je pa malce drugačno, veliko je alternative, eksperimentiranja, miline, vsega, tako da smo veseli, da lahko tukaj v studiju zdaj gostimo Ingo Remeto, ki je v bistvu predsednica društva Glej. Govorili pa bomo o nekem posebnem projektu, ki se mu reče Boundary Crossing in v bistvu želijo z njim preseči državne meje. Več o tem bo pa seveda povedala Inga, ki je tudi predsednica društva, vodja programa in mladinskih ter izobraževalnih projektov, te tudi producentka, tako da dobrodošla ponovno, ne, v naši družbi. Res je, hvala lepa za povabilo, lepo je biti zopet z vami. Jaz bi mogoče samo uvodoma uskočila, ker smo pravzaprav lansko leto praznovali 50. obletnico, 50. ne 30. No, tako potem da smo... imamo napačne podatke, 50. V bistvu. A ja, sej ste res, brala sem, da ste v bistvu najstarejše takšno gledališče na območju Jugoslavije. Res je, res je. Gledališče Glej je bilo prvo ustanovljeno neodvisno gledališče na področju Jugoslavije, tako da smo imeli priložnost in veselje seveda to srečo, da smo v preteklem letu praznovali 50. obletnico. Ampak da se vrnemo seveda k našemu projektu, gre za Boundary Crossing, gre za mednarodni projekt, ki ni nič novega za gledališče Glej. V mednarodnih vodah na različnih nivojih se udeležujemo in v bistvu delujemo že več kot desetletja. V tem primeru pa gre mogoče za neko kombinacijo pravzaprav upeljave novih poslovnih modelov. Gre za to, da smo pač v okoliščinah, v kakšnih smo in tako kot vse ostale gospodarske in druge panoge, je tudi za področje kulture bilo potrebno pač nekako osvežiti, prenoviti in seveda čas uskladiti, oziroma ne čas, ampak zakonitosti tega časa uskladiti tudi projekte, ki jih izvajamo. Torej ja, gre za projekt, s katerim želimo preseči meje. Najbrž ne samo državne, najbrž tudi ne, točno meje, ki nam jih zdaj zastavljajo. Tudi, točno to. Ne, gre za v bistvu geografske in
državne, če želite, meje, ampak gre tudi za v bistvu presekanje ali pa prehajanje meja tudi v tipu organizacij, ki sodelujemo v projektu, v tipu udeležencev, ki sodelujejo v projektu in seveda strokovnjakov iz različnih področij. Na eni strani. Na drugi strani gre pa absolutno, ko govorimo o vsebini, za presečišče ali pa izmenjavo, prehajanje meja v smislu disciplin, gre za interdisciplinarne vsebine in seveda v bistvu, ko govorimo konkretno o udeležencih v programu, za preseganje meja v preigravanju in igri vlog, ki jih imajo znotraj projekta. In v bistvu pri tem gledališče Glej sodeluje z dvema univerzama iz dveh različnih držav. Kako to, da ste se odločili za te dve univerze in zakaj ravno za izobraževalne inštitucije v resnici? Res je, torej gledališče Glej je v tem projekt ali pa partnerskem projektu edino pravzaprav gledališče. Na eni strani sodelujemo z HKU-jem, ki je v bistvu University of Arts iz Utrehta. Gre v bistvu za dokaj kompleksno univerzo, ki združuje 9 različnih fakultet in znotraj teh fakultet je potem v bistvu univerza za umetnost in v bistvu univerzo iz Istanbula, se pravi iz Turke, gre za v bistvu Kadir Has univerzo, ki je tudi obsežna, ima znotraj sebe 5 fakultet in ena od teh fakultet je torej pač univerza za umetnost oziroma fakulteta za umetnost. Zakaj? Gre pravzaprav za vsebino ali pa izobraževalni program, ki ga Glej pravzaprav dela že nekaj let. Se pravi, skrbimo za, mi temu rečemo pravzaprav opolnomočenje umetnikov. Torej nekako sledimo tem trendu, da enkrat, ko študentje pridejo iz AGRFT-ja, se pravi, ko končajo svojo formalno izobraževalno pot, da jih na poti do v bistvu bodi si institucionalnih gledališč ali pa naslednjega koraka popeljemo skozi določen proces izobraževanja. Bodi si vsebinskega, predvsem smo fokusirani na mednarodno udeležbo, ker v bistvu zaznavamo, da znotraj same univerze, torej AGRFT-ja, mednarodne note niti ni toliko prisotne, smatramo pa, da je to ena od res nujnih in poti razvoja in inputa v smislu znanja in v bistvu usposabljanja, tako da smo nekako to kombinacijo ukomporirali. Dobili smo pa vabilo od 2 univerz, ker smo se več kot očitno da na dosedanji poti izkazali kot kakovosten in v bistvu stabilen partner, tako po strokovni kot tudi poslovni ravni in smo seveda pristali na projekt. Gre za pilotni projekt. Vedno radi rečemo, da stvari, ki se jih prvič lotevamo, so pilotni, zato ker si dovoljujemo na podlagi evalvacij in zaključkov in komunikacije tako z udeleženci, kakor s partnerji in strokovnjaki, ki so sodelovali znotraj tega, potem v bistvu upeljati določene izboljšave, spremembe, dodati kakšne nivoje in tako naprej. V bistvu vedno gradimo procese tako, da stremimo k temu, da jih dopolnjujemo, izpopolnjujemo in da v bistvu zagotavljamo večplastnost strokovnosti in potreb, ki jih udeleženci potrebujejo. In v bistvu, kaj je v bistvu glavni cilj tega projekta? Absolutna izmenjava izkušenj in pridobivanje v bistvu nekega znanja ali pa enega nivoja sodelovanja, ki jo do zdaj ni bila moč ali pa mogoče pridobiti zaradi takih ali pa drugačnih okoliščin. Torej, tukaj res gremo, eden nivo tega projekta je v bistvu deljenje strokovnega znanja, torej imamo različne strokovnjake, tako iz Nizozemske, kot iz Turčije, kot seveda iz Slovenije, ki svojo strokovnostjo participirajo v skupni bazen, torej konzumira ga pač celoten bazen udeležencev. Potem, seveda, če bi živeli v idealnem času, bi se ta projekt dogajal nekje ob fizični prisotnosti vseh udeležencev skupaj. V tem letu žal to ni mogoče, tako da smo v bistvu naredili tako, da slovenska ekipa dela v Sloveniji, turska v Turčiji, Nizozemci v Nizozemskem, ampak smo zahtevali oziroma vloga vsakega od udeležnikov je, da je enako prisoten tudi pri nastajanju drugih 2 projektov. Tako da v bistvu udeleženci imajo ne samo priložnost pridobiti nova znanja iz strani strokovnjakov, seveda smo, ko smo sestavljali ta program, izhajali iz tega, da pripeljemo znanje v Slovenijo, ki ga nimamo iz strani strokovnjakov iz tujine in ravno obratno, da smo svoje znanje, ki ga imamo v Sloveniji, odpeljali v tujino in s tem pač pridobili in eni in drugi.
Na nivoju udeležencev gre pa v bistvu za neko interdisciplinarnost, izmenjavo ne samo mogoče umetniških praks, ampak tudi kultur, navad in vsega tega, kar močno vpliva v procese dela in ustvarjanja. Ne vem, določeno temo mogoče na področju... Drugače vidimo, ne tako, pri nas. Ja. Tako, in v bistvu ključen moment tega so pravzaprav tudi komunikacije, oziroma mi temu rečemo neki kritiški feedbacki, kjer v bistvu udeleženci imajo priložnost povedati, kaj mislijo, zakaj mislijo in utemeljujejo svoje stališče, na podlagi katerih se potem v bistvu vzpostavi skupno dobro, bom rekla. In to so nekatere stvari, ki se jih dejansko lahko dobi samo pri konkretnem delu z ljudmi iz pač drugih držav ali pa pač ki drugače mislečih ali pa z drugačnimi navadami ali pa umetniškimi praksami. Kako pa ste izbirali v bistvu udeležence? Ne? Na podlagi česa ste jih izbrali in kdo so udeleženci na slovenski strani? Na slovenski strani imamo Barbaro Ribnikar, Niko Baptisto, pa Nino Ramšak. Gre za to, da smo tudi pri izbiri, torej glede na to, da imamo pilotni projekt, smo se dovolili sami povabiti mlade umetnice, s katerimi pač želimo delati. Namen pa je skozi čas v bistvu vstopati z nekim open callom ali pa povabilom k sodelovanju, ker naši partneri na drugi strani so to naredili. Mi smo pa v bistvu izhajali iz tega, da imamo nekako rdeča nit našega delovanja ali pa želje gledališče Glej je pravzaprav spremljanje rasti in razvoja umetnikov s katerimi in umetnic, s katerimi delamo. In govorimo konkretno o treh umetnicah, ki nas zanimajo v perspektivi gledališče Glej z njimi tudi v prihodnje delati in ravno zaradi tega smo jih želeli upeljati v nek proces, ki je tako zanimiv za njih kot za nas in v bistvu nameravamo tudi v prihodnje z njimi delati, razvijati in se usmerjati v neke vsebine. Kako pa v bistvu samo delo projekta izgleda? Kaj se dogaja? Koliko časa že traja? En teden, se mi zdi. Res je. Začeli smo v prejšnjem tednu. Celoten projekt traja 6 tednov. Pravzaprav gre za projekt, pri katerem je ključen proces. Torej, lahko se zgodi, da na koncu bomo imeli 3 končne produkte v smislu nekih prezentacij ali pa predstav, ampak čisto zares nas v tem trenutku to niti ne zanima. Torej, zanima nas vse po poti nastajanja končnega produkta. Tako da smo v bistvu v prvi seriji imeli predavanja strokovnjakov, o katerih sem govorila, gre o različnih nivojih, o samem nastajanju predstav, dramaturgiji, v bistvu tudi o tem kritiškem pogledu, disciplinah in tako naprej. Potem smo v bistvu imeli prezentacijo vseh udeležencev v smislu, kaj zanima, kaj so do zdaj naredili, na kakšen način razmišljajo. Imeli smo neko krovno temo, ki je v bistvu zelo, zelo široka in je tam na mizi samo zato, da se jo gnete in se iz nje izpelja karkoli, ker je tudi v bistvu princip našega dela in želja, ne želja, ampak v bistvu umetniška pot gledališče, glede spodbujanje avtorskega gledališča in tega nekega razvojnega gledališča, ki je nekoliko bolj specifičen in nekoliko bolj zahteven do samih umetnikov, ker gre pravzaprav za konstantno preizpreševanje, ne samo materijala. Ni samo tisto, sem izvajalec in se bom ukvarjal z materialom, ampak se ukvarjam še s tem, kaj sploh želim povedati, kaj sploh je material. Tako, in kakšna je moja pozicija do tega materiala. Pri tem absolutno moram upoštevati vaše mnenje do tega materiala. Gre res za nekoliko bolj specifičen proces, ampak zelo zanimiv, zelo kakovosten in v bistvu proces, ki vedno doprinese rast samega umetnika. No. In kako se v bistvu potem, ne glede na to, da zdaj vse poteka v treh različnih državah, kako se povezujejo med sabo in kako, na primer, slovenski ustvarjalci sodelujejo v projektu drugih? Torej, imamo 3 osnovne skupine, ki v bistvu s tem tednom začenjajo delati na materialih. Je pa pravilo tako, da recimo slovenska ekipa, umetniška ekipa, bo pri nas delala na procesu oziroma na nekem produktu ali pa kakorkoli. Vsaka izmed udeleženk mora tudi sodelovati v drugem projektu.
v enem od projektov sodeluje tudi kot del umetniške ekipe. Lahko kot, ne vem, nastopajoča, lahko kot avtorica besedil za glasbo, lahko kot vizualna umetnica. Glede na to, kakšno vlogo znotraj materijala, ko ga tista skupina predeluje in obdeluje, bo našla svoje mesto. Skratka, soustvarja. Soustvarja v tretji skupini, se pravi v tretji državi, pa sodeluje kot neko zunanje oko. Se pravi kot nek kritiški pogled, pa ko, pač ko govorimo o kritiki, ne govorimo o negativni kritiki. Govorimo prav o feedbackih in komunikaciji, o stališčih. Ogledalo, da ga nekdo nastavi. Točno tako. In v bistvu so ogledalo skupini, pokomentirajo kaj in kako se dela, reflektirajo in potem skupaj na podlagi tega tudi gradijo te stvari. Imamo v tretjem tednu oziroma v četrtem bomo videli glede na ukrepe, ki so. Načeloma naj bi se takrat zgodile za res združevanje udeležencev, ampak žal smo v letošnjem letu pač ta del opustili. Bo pa zagotovo šlo za izmenjavo mentorjev, ki sodelujejo. Torej vsak izmed mentorjev, ki delujejo na državni ravni, bo šel in obiskal v ostale skupine in z njimi delal fizično v prostoru. Tako da en moment te... Tudi fizično. Ne, ga preseganje me bo tudi tako, si zgodil. Točno to, točno to. Hvala za enkrat, se bova še pogovarjali o projektu, najprej pa gremo za nekaj trenutkov v oglase. Ostanite z nami. Že nazaj, dobrodošli ponovno v našo družbo, z menoj pa še vedno Inga Remeta, predsednica društva Glej. Pogovarjava se o projektu Boundary Crossing, presegamo meje, tako da ponovno dobrodošla v naši družbi. Povedali smo že veliko o projektu, ne, da gre v bistvu za povezovanje iz treh različnih držav, institucij, dve univerzi in gledališče Glej, in da gre za izmenjavo izkušenj, za izmenjavo tudi materijala, za izmenjavo vsi udeleženci morajo vsaj nekako sodelovati pri vseh treh projektih. Omenili ste pa tudi mentorje. Kateri so mentori?
V vlogi gledališča Glej oziroma znotraj gledališča Glej imamo Branka Jordana, ki je verjetno večini zelo znan, gre pač za firmiranega slovenskega igralca in hkrati tudi profesorja na AGRFT, tako da smo v bistvu s tem približali tudi ta nivo, v bistvu, ne bom rekla sam nivo, ampak tudi izhajamo iz potreb, ki so dejansko na AGRFT-ju in smo jih skušali skozi njegovo vlogo tudi umestiti, da bi imeli vseeno balans med zahtevami in potrebami univerz. Potem Barbara Poček in Anja Pirnat gre v bistvu za sodelavki že dolgoletni gledališče Glej, ki se v bistvu v zadnjem času tudi profilirata znotraj tovrstnih vlog. Barbara Poček je tista oseba, ki skrbi za izobraževanje oziroma opolnomočenje slovenskih umetnikov v kontekstu mednarodnih tal. Se pravi, načine, kako razmišljati svoje koncepte, na kakšen način jih umešati v različne regionalne, državne, pač čezmejne potrebe. In Anjo Pirnat, ki je pravzaprav tako dramaturginja kot zgodovinarka, ki že dolga leta dela tudi kot mentorica pri izobraževalnih programih, ki so pravzaprav do zdaj bili, mislim, gre za segment, ki je bil usmerjen v razvoj in izobraževanje mladih, torej za skupino ravno tako mladostnikov, ki niso nujno udeleženci in študentja AGRFT, ampak se z njimi ravno tako aktivno ukvarjamo na področju gledališča in ona v bistvu iz te pozicije oziroma vloge tudi vstopa kot mentor. In v bistvu ne, tudi prej ste omenili, da vsaka izmed države in vsaka izmed institucij v bistvu nekaj doda na to mizo, da se tudi prihaja do izmenjave izkušenj in vsega. Kaj je tisto, kar imamo v Sloveniji oziroma kar gledališče Glej lahko ponuja, da je tista dodana vrednost, ki jo potem lahko prenese recimo na obe univerzi? Znotraj tega projekta konkretno smo se pravzaprav fokusirali na ta, bom rekla, niti ne skupnosti, mogoče nek community ali pa company, način dela, ki niti ni tako tipičen za Slovenijo. Torej, izhajamo iz nekih kolektivov, umetniških kolektivov, ki skozi dolgo časovno obdobje skupaj ustvarjajo in pač skupaj razmišljajo umetniške vsebine, ki jih na koncu tudi sproducirajo. Gre v bistvu za zelo specifično naravo dela in seveda dinamiko znotraj pač kolektiva, ki dela. Se pravi, osnova pa je absolutno avtorsko gledališče. Torej, vi imate neko skupino ljudi, ki v bistvu vstopa kot kolektiv, ki zastopa na koncu stališče in sporočilnost tistega produkta, ki ga uprezarjamo, če govorimo o gledališki predstavi ali pa, ne vem, razstavi ali pa kakorkoli. In proces dela in načina dela, izmenjave razmišljanja, pogledov na vsebino, tudi mogoče zahtev v konkretni disciplinarnosti, kako bi neka stvar mogla biti skomunicirana, je pravzaprav posebna dinamika dela in način dela. In s tem pristopom, ki nam je zelo blizu in mogoče tudi pravzaprav dom Branka Jordana, ne, ker kot veste dela v skupini Beton, ki je v bistvu že večkrat, po moje, 20 let pravzaprav delujejo kot skupina z manjšimi, seveda, pač izstopi, vstopi in reorganizacijami, ampak to je narava kolektiva. Ne? In pravzaprav se znotraj tega tudi ukvarjamo s fenomenom tega kolektiva, ker se srečujemo z mnogimi skupinami, še posebej, ko pridejo iz AGRFT-ja, ki je v bistvu zelo specifičen in intenziven način dela in ustvarjanja in izobraževanja, ko potem pride v realni svet s prepričanjem, da oni so kolektiv, vendar, ko pridejo na ta v bistvu tako bogat in razvajan umetniški teren, jih začnejo stvari vleči v drugačne smeri in kaj se takrat zgodi v kolektivu, a je to kolektiv ali ni kolektiv in tako naprej. No? Tako da naši partneri vstopajo na drugačen način, ne vem, Turki so v bistvu zelo, bom rekla, gibalno usmerjeni,
Na drugi strani Nizozemci so pa zelo v bistvu se ukvarjajo s tehnologijo. Tako da, da imamo res zelo dinamično presečišče disciplin in vsebin, ki jih vnašamo in se mi zdi, da ravno z znanji, ki jih prinašamo v ta projekt, doprinašamo v eno veliko skupno mednarodno bogatstvo umetniških praks in vsebin. In gre za dinamično v bistvu preseganje mej. Res je, res je. Zelo veliko, mislim, že v preteklem tednu smo se pogovarjali po tem, ker imamo mentori ali pa pač vodje teh programov, imamo skupno pač debato, evalvacijo na pretekli teden in tako naprej, ker smo s tem namenom tudi naredili projekt pilotni, pilot, pač, da se pogleda, kje smo naredili napako, če smo jo, ali je ful dober ali pa kakorkoli. Smo v bistvu prišli do tega noro, no, koliko bi bilo to res dobro, da smo v istem prostoru, se, ki je že zdaj, se v bistvu znotraj ne samo udeležencev, ampak tudi v bistvu teh mentorjev in strokovnjakov, ko vstopajo, ki so konstantno prisotni v procesih, se je že vzpostavljalo. Pa ne bi rekla, da gre za pomankanje tega mednarodnega sodelovanja in manjka občutka, da smo še zmeri mednarodno udeleženi deleč od tega. Jaz mislim, da vsa gledališča in organizacije, ki so mednarodno delovali pred časem korone, absolutno to počnejo tudi zdaj. Ampak na resnično, drug način, ampak na drug način, ampak delujemo in razmišljamo. Ne? Ampak to, kar se je zgodilo znotraj tega projekta, te energije in neko v bistvu srečen in zadovoljstvo ob tem, da smo res očitno, več kot očitno te puzzle zelo lepo zložili, je res pač neizmerno. Pašejo, ne? Paše ena na drugo. Zelo, tako. Katera pa je bila vseeno tista krovna tema na začetku, iz katere se je potem najbrž zdaj bo izšlo marsikaj, ampak katera, za katero temo krovno ste se odločili? Čas. Čas? Čas. Izhajali smo, ko smo se začeli pogovarjati, je eden od pač vodi na nizozemski strani, Ronen Abbas, ki je ravno tako pač bil idejni vodja tega projekta, je rekel, velikokrat se spomnim pač enega filma, ki je v bistvu šlo za to, da se je en potnik vozil v vlaku in je v tistem trenutku zagledal eno hišo in je pomislil, kaj se zdaj v tej hiši dogaja med tem, ko jaz v bistvu ob istem času odhajam nekam naprej. Ne. In potem, čez par let, ko se je po isti poti pač vozil, ne, je videl isto to hišo in je rekel, puh, kaj se pa v tem umestnem času zgodilo v tej pač hiši oziroma s temi ljudmi in tako naprej. In smo v bistvu šli v to. Čas, ki smo mu pričali dan danes, je zelo specifičen, ne bom rekla nehvaležen, ker je najbrž hvaležen za nek vsaka medalja ima dve plati. Točno tako. Ampak smo ga postavili, skušali postaviti čas torej in v smislu političnosti, v smislu tudi državnih meja presekanja in tako naprej. No. Tako da se že zdaj razvijajo mnoge podteme ali pa odvodi te teme. Ne vem pa, če bomo na koncu čisto res imeli osnovo, ona bo nekje globoko, ampak se je res že zdaj zgodil res razcvet poti, kam in kako se lahko umestite. Čas bo pokazal, kaj se bo zgodilo s tem čas, ne? In čas bo pokazal tudi, kaj se bo zgodilo s tem projektom Boundary Crossing, ker je v bistvu pilotni projekt. Kaj ste do zdaj že ugotovili, ne? Da ima, mislim, kolikor sem uspela iz pogovora ugotoviti, najbrž ima projekt potencial in najbrž se ga bo še izvajalo. Absolutno, absolutno. Tudi v bistvu smo že zdaj začeli pogovore z Univerzo iz Ancone, ki jo zanimajo ravno iste stvari, isti modeli. Tako da potencial je, želja absolutno je, bomo pa videli, kaj se s tem zgodi, no? Ker v bistvu zaenkrat s projektom nismo aplicirali na noben finančni mehanizem, ker smo izhajali iz tega, da dajmo videti, kje smo, kaj smo in kam želimo priti. Koga zaključimo, to je pač ob koncu maja meseca, bomo s partnerji se ponovno usedeli, premislili in absolutno delovali v smeri ne samo nadaljevanja, ampak širjenja partnerstva in v bistvu mešanja presečišč meja. To ste dobro povedali. In če bo recimo konec maja, vseeno, če bodo nastale tri produkcije, jih bo mogoče videti vse tri v Sloveniji, kako bo? Želja absolutno je. Delamo na tem, da bi se jih umestilo, je pa zelo težko
govoriti o tem, a se bo zgodilo ali ne bo, ker so časi taki, kot so. Namen pa absolutno je, da bi se to zgodilo. Tudi to bo pokazal čas. Čas, tako, tako, drži. Prvi teden je za vami, kaj še udeležence čaka v naslednjih tednih? Imate razdeljeno po tednih, kako vse skupaj? Drži, vodika? Drži. V tem tednu se pravzaprav umetniki, udeleženci začnejo ukvarjati svojim materialom in se tudi odločajo glede, se pravi, ob koncu tedna bomo imeli zaključene smeri, v katero želi kera skupina iti in to bo tudi trenutek, ko se bodo udeleženci odločili, kako in v kakšnih vlogah bojo vstopali v ostale skupine. V naslednjem tednu je pravzaprav teden, ko aktivno delajo v svojih skupinah in v drugih in ko pride do izmenjave mentorjev, torej pač tudi teh mednarodnih praks in tega. Potem pa v bistvu v še naslednjem tednu gre za finalizacijo vsebin ali pa projektov in seveda potem v šestem tednu, če se bo le dalo, prezentacije istih. Bomo držali pesti. Takole, čisto za zaključek, še malce nasplošno morda, glede gledališča Glej, ste se morali zaradi teh posebnih časov kakšnemu projektu letos tudi odpovedati? Odpovedati za enkrat ne in nimamo namena, predrugačiti pa ja. No, tudi to zahtevajo te časi. Hvala lepa za obisk v studiju in uspešno s projektom še naprej, pa tudi seveda z gledališčem Glej. Hvala lepa. Mi gremo zdaj ponovno v oglase, pa v glasih pa bova spet kraljevala skupaj z Luko tukaj v studiju. Imeli bomo pa seveda še aktualne informacije, promet in vreme, tako da ostanite z nami. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja po meri vas in vaših najbližjih. Več na triglav.si. Well, I don't mind to slow down anymore. Don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore,
anymore. Tu smo, nazaj smo, spet smo v bar tukaj. Nazaj. Jaz sem si malce že prste oblizovala, kaj ti Luka ne vedno poskrbi, da se lahko jaz tudi posladkam. In Luka, hvala ti. Ja, se viš. Meni so vsi všeč. Ali so suhi, ali pa bolj rotondni. Kako lep izraz! Rotondni. No, ni rotondna naša Gala, ima pa obilo informacij za nas, tako da najbolje, da se je posvetimo, ker nam bo še zadnjič danes povedala kakšno novičko in pa kaj se dogaja v prometu in v vremenu. Ja, res je, čas je za še zadnjo rundo teh aktualnih zadev, pa kar poglejmo. Letošnji 30. slovenski oglaševalski festival oziroma SOF bo potekal 9. in 10. septembra v ljubljanskem Litostroju, so sporočili organizatorji. Festival bo letos postregel tudi z nekaterimi novostmi v tekmovalnem programu, med drugim uvajajo skupino COVID-19. Ugotovili so namreč, da je celotna situacija zaradi pandemije prinesla tudi veliko mero kreativnosti, tako posamezne blagovne znamke kot celotna stroka pa so se dobro odzvale na nove izzive. Toliko o oglaševalskem festivalu, pa še eno novico imam za vas. Za nocojšnjo kulturno sladico se lahko priklopite na spletne kanale 35 slovenskih glasbenih dnevov. Program se začne ob 19. uri, slišali pa boste celo vrsto slovenskih skladateljev, katerih dela bodo prav vsa izvedena premierno. Tako da dogaja pa se tudi v prometu. Zaradi prometne nesreče je na glavni cesti Ljubljana-Škofljica na Lavrici promet še vedno močno oviran, nastaja zastoj. Na avtocesti A2 Ljubljana-Karavanke je med priključkoma Vodice in Brnik zaradi okvare tovornega vozila promet oviran. Megla v pasovih ponekod še vedno zmanjšuje vidljivost, zato vozite previdno. Čakalna doba je na mejnem prehodu Gruškovje. Zastoj tovornih vozil je pred prehodom Vrtojba proti Italiji, dolg je približno 2 km. Zaradi pregleda protipožarnega sistema bo danes ponoči med 23. in 4. uro zaprt predor Sten. Obvoz bo urejen. Toliko za danes o prometu, zdaj pa še zadnjič danes preverimo, kakšno bo vreme. Danes bo sprva pretežno jasno, po nekaterih nižinah in dolinah bo megla. Sredi dneva in popoldne bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami. Zapihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 13 do 18 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, predvsem v Posočju, pretežno oblačno. Nastajale bodo krajevne plohe, na severovzhodu lahko tudi kakšna nevihta. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 5, ob morju do 9, najvišje dnevne od 13 do 18 stopinj Celzija. V petek in soboto bo po večini sončno, v petek popoldne pa lahko še nastane kakšna kratkotrajna ploha. Toliko o aktualnih zadevah z moje strani. Maša in Luka, vračam besedo nazaj v studio. Hvala, Gala. Ja, ampak razmišljam, ne? Mislim, da po dolgem času je bila danes oddaja, kjer je Gala imela aktualne informacije, promet in vreme čez, pa mislim, da ni bilo pesmice. Sem res? Ni bilo pesmi, danes smo bolj resni. Sema Gala ima prav, ni kolesa, ni pesmi. Ja, točen to, ja. Tako. Vrnite Luka tu kolo, potem pa bo spet kakšna pesem prišla na nebo. Tako, hvala Gala vseeno za informacije, ne si bila kljub temu zelo informativna. In se gledamo kmalo, no. To pa vedno, se gledamo. Mi na hitro švignemo v oglase, po oglasih pa ostanite z nami, še zaključimo oddajo. Morda z vami delim kakšne statistike kraj koles po Sloveniji in v Ljubljani. Ja, boste presenečeni. Kje, v katerem mestu se ukrade največ koles? Mar je to Ljubljana. Izvedeli boste, če ostanete z nami. Thank you.
Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja po meri vas in vaših najbližjih. Več na triglav.si. Slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home, and then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Dobrodošli nazaj v našo družbo še zadnjič danes. Zdaj pa bomo se pozdravili še z ostalimi voditelji v oddaji, da bo lahko Luka z vsemi podelil statistike o kolesih in o kraji koles. Tako da Gala in morda tudi Pija, pozdravljeni. Živjo. Gala. Hej, Gala. Hej, Luka, hej, Maša. Gala, katero mesto misliš v Sloveniji največ ima ukradenih koles? Ja, katero mesto Ljubljana? O, ja, seveda, ne. Tukaj največ koles. Tukaj je največ koles, ne. Ne, ni to, da so Ljubljančani najbolj kradljivi ljudje, ne, ni to. Ni to ne. Zdaj pa takole, ne, statistike, če gledamo, ne. Ja. Ampak to so samo prijavljene kraje. Ja. Samo prijavljene. Ja, jaz si že prijavila. Samo eno od svojih treh prijavila. Ja. No, vidiš. Tako da... To je pol... Recimo, leto 2004 je bilo najbolj burno, ne, kar 2400 prijavljenih kraj. Leta 2004, 2400 prijavljenih kraj, kar zanimivo. Leto prej, leto kasneje pa preko 1900. Ne. Drugače pa 2013 zadnje, le 1360. Ne. Drugače pa v Sloveniji ukradejo okrog 2000 koles, si pa predstavlja, da so to samo te prijavljene kraje. Ne? Kaj še le te neprijavljene kraje? Ne vem, ne vem. To je kar biznis očitno. Biznis s kolesi ukradenimi. Velikih je na voljo, ne? Ja, ne, ker to zato... Ne, ni, nikjer ni varno kolo, ne? To ti tudi pridajo v bloku. Ne? Mojih prijateljev so tudi iz bloka, iz kolesarnice ukradili. Ja, zato ima Gala v kuhini kolo, ne? Maša, ne okrog govoriti. Prepozno. Si imaš lepo umeščenega v prostor, zgleda kot del... Ja, to definitivno v prostor je lepo umeščen, ampak zdaj vejo, kje je moje kolo. A ja, da ti ga bodo prišli v kuhinjo ukrasiti. Sam ne vejo pa, kje je tvoja kuhinja. To. No, to, a drugače, to pa... Gala živi na... Režija, dajte prosim Mašo odklopiti. No. Ne, sej ne bom izdala več informacij v Galinem prebivališču. Sicer pa domim, da bi nekdo dejansko, ki drugače krade kolesa, šel tako daleč, da bi prišel v stanovanje ga ukrasti. Ja, no, razen, če pride že tako ali tako v stanovanje, potem pa reče, o, poglej, še kolo je tukaj. A, da ga ti v bistvu povabiš na obisk, ne? Mislim, ne, a veš, ker kdaj... Seveda vlomilci vlamijo tudi v stanovanja, ne? In potem, če je že tam, pa vidi kolo, pa česa drugega pri meni najbrž niti ne bi našel, ker mislim, da je kolo pa res najvrednejša stvar v mojem stanovanju. Jaz bom rekel zdaj nekomu, ne vem, kdo pri nas ne kontaktira, ne? Ne, nekdo kolitira policijsko upravo in naj pride sem v studio k nam, eden od policistov, ki je pa morda bolj zadolžen za te kraje kolesne ali pa za problematiko kraje koles. No, jaz mislim, da Luka, ta pogovor boš ti izvrstno odvodil, ampak morda počakamo še malo časa, da se ti čustveno odvojiš od te teme, da ne boš preveč čutil. Nikoli se ne bom čustveno odvojil od te teme. Nikoli. Prav. Odtujili so mi kolo in jaz se ne bom odtujil v te teme. Ali so ti prvič v življenju odtujili? Pa mislim, da celo prvič. Ja, veš, da se ne spomnim, če boli, ja, prvič najbolj boli. Ukradli kolo, kar je kar dobra statistika zame kot celo življenjskega Ljubljančana. Ne? Vsakič boli in res je bedno, prav bedno je, da pač kradejo kolesa. Da kradejo kar koli, ampak ko imaš kolo in to je tvoje neko edino prevozno sredstvo in potem ti ga ukradejo... In
Ja, ne morem z drugo besedo opisati kot res bedno. Pač. Tako da... In ker sem šel malo gledati te članke, ne, naprimer, kolo so ukradli tudi mamici, samo hranilki, ki je imela na kolesu še te sedeže, ne, sedeže za otroke, pa to, no. Pa, teh pa res ni treba ukrasti, ne. Ker se vidi, da se še otroci peljajo. Res nehumano. Že tako kraje niso humane, ampak tako so pa še bolj nehumane. Če sem jaz zdaj prav slišala, se nam bo pridružila še Pija. Oho, živjo Pija. Živjo Pija! Kje pa se Pija nahaja? Lep pozdrav. Pa poglejmo. Kje pa se nahajam danes? Na Bela hišica je zadaj, igrišče. Kje pa to prvič vidim. Wow, uspelo mi je. Nahajam se v Savskem naselju. Nahajam se v Savskem naselju, ker mi je pot iz Dravelj malce otežila trafika. Zakaj? Ker trafiko namreč prestavljajo oziroma žal moram povedati vsem tistim, ki stanujete tako eno postajo naprej od Kina Šiške po Celovški proti severu, se pravi tam okoli LPP-ja, trafike zraven Merkatorja ni več. Dobesedno odpeljali so jo malo prej. A veš, da ni tudi trafike pri tržnici Mosta? Trafike tudi kradejo, ne samo kolesa. Trafike izginjajo. Kam pa grejo trafike? Ja, imamo, mislim, da dva, tri različne ponudbe trafik. Ne? Ene so one, ene so dela, kako je že, ene so tri, dva trafike. In ne vem katere zdaj izginjajo. Čaki, da pogledam tukaj. Pri vama je še trafika. Mislim, ta tukaj... Ta tukaj še je. Čez cesto je pa tudi še trafika. Ja, zanimivo, ne? Koles se izginjajo, trafike izginjajo. Kam smo prišli? Ja, zdaj mislim, da imamo lahko celo serijo. Začeli bomo z Kam je šla ljubljanska megla, ki smo jo napovedovali zadnjič s Pijo in Rokom. Kam so šla vsa ljubljanska kolesa in kam gredo ljubljanske trafike. Napačne stvari izginjajo. Napačne stvari, namesto da bi virus izginjal. Ja, ne? Virus je pa kar tu, ne? Virus pa ne izgine. Ampak morda bi pa morali najti kakšno inovativno rešitev, da bi virus izginil, da pa ne bi izginile trafika in kolesa, ker danes je namreč svetovni dan kreativnosti in inovativnosti. Tako da ga lahko tako da si izmislimo, kaj... No, jaz si bi rad izmislil rešitve. Prijetno mestno vozno kolo, ki stane od 10 do 20 evrov, tako da pol tudi, če ti ga ukradajo, se nasekiraš. Jaz se pridružujem temu, plus ena, jaz bi tudi eno tako kolo. No, ne nazadnje sicer, če ne živita predaleč, za 3 evre na leto še vedno lahko vozita bicikel. Ja, če ga uspeta najti, je res, da ponovadi zjutraj primankujejo ravno okoli obroča, obvozniškega obroča, potem popoldan pa jih primankuje v centru, ampak mislim, da je zdaj temu tudi malce boljše. No, vsaj kolikor sem se nazadnje peljala mimo, se mi zdi, da mogoče smo zdaj v zadnjem letu res začeli bolj uporabljati tudi lastna kolesa za prevoze. Ja, jaz sem pravzaprav v zadnjih letih... Slišim za kakega, za 10 evrov pa sporočim. Jaz sem bolj redna uporabnica bicikla zdaj postala v bistvu v zadnjih letih, tako da ga redno uporabljam. Imam pa to težavo, da je Špica moja najbližja postaja in ko pridem do cilja, je ponavadi tam vse polno. Jaz ne smem povedati tvoje lokacije in ti zdaj le takole izdajaš. Pa Špica je najbližja lokacija, no, tam okrog je lahko marsikaj, lahko sem pri Botaničnem vrtu, lahko sem dol na Trnovem. Mogoče živi na splavu na Ljubljanici. Ja, mogoče živi na supu na Ljubljanici. Hvala Pija, hvala Gala za vajin doprinos k tej oddaji in se gledamo ponovno jutri. Se gledamo. Lep dan še naprej. Enako. Kaj pa nas čaka jutri, ne? Morda pa to lahko preverimo, preden se poslovimo. Jutri nas čaka. Jaz lahko povem, kaj nas čaka danes popoldan. No, povej. Danes popoldan bodo pa z nami Nepremičnine. Gost bo Miha Štepec. Tema bo pa, kako se z branjem zemljiške knjige lahko izognemo nevšečnostim pri prodaji ali nakupu nepremičnine. Ne? Pa morda tudi kakšnim kasnejšim nevšečnostim. Se pravi, kako se pravilno tolmačijo podatki iz zemljiške knjige.
to je, ja, to je po mojem korisno vedeti, ker dvomim, da to ne vemo sami po sebi tega. Ne vemo. Zdaj mi mladi, ne? Mi. Zdaj sploh ne vemo, ker smo tako, ma, kje bom pa dobil kredit sploh za stanovanje ali pa hišo v Ljubljani. Ja, veš, sploh mi ni treba vedeti teh stvari, ker si itak ne mogo prvoščati nakupa. Nažalost, ampak dovolj o tem, gremo na bolj svetle teme, gremo preveriti, kaj nas čaka jutri. Študenti fakultete za strojništvo razvijajo zelo ambiciozen projekt Superior Engineering in o tem več bo povedal Julij Zupan, ki je predstavnik društva Formule Student. Potem bomo govorili o spomladanskem vrtnarjenju. Iz vrtnega centra Garšperlin bodo prišli, to bo seveda na terenu, da bomo lahko tudi malo videli, kako izgleda spomladansko vrtnarjenje in kaj vse spomladi na vrtu je. Potem bomo govorili tudi o krajinskem parku in o pomenu zavarovanih, ja, o zavarovanih območij narave v mestu. In zavarovana na območja narave v mestu. Tako, Andrej Verlič bo o tem govoril. Aha. Jan Berlič, ja, bom o tem govoril. Ja. In na koncu še papagaji, papagaji. Na koncu še papagaji, papagaji. Davorin Kordiš iz zavetišča in hotela za papagaje. Davorin Kordiš iz zavetišča in hotela za papagaje. A ja, ti si papagaj! Joj! A veš, kaj papagaji ponavljajo veliko. To sem pa rabila za nekaj časa, ne? Bravo, Maša. Sem, po domači bi rekli, na dolgi lajtengi. Skupaj z režijo. Tako da, postanite z nami tudi jutri, glejte nas, ker bo zelo pestro, zelo zanimivo, kot smo že včeraj videli, so, kadar so ptiče teme, je vedno zabavno. Tako da, ja, ostanite z nami, nam pa seveda tudi pišite na info@tvlj.si. Sploh, če vidite moje kolokije. To pa definitivno. Na začetku oddaje ga je Luka podrobno opisal, tako da lahko na YouTube si pogledate za nazaj oddajo in preverite točno, kakšno je njegovo kolo in potem, če ga kje srečate, nam pišite ali na info@tvlj.si ali pa nam to sporočite na družbenih omrežjih, na Instagramu. Ali pa, če mi želite podariti kolo, kakšnega prodati za simbolično ceno, se javljam zdaj za kakšno kolo, ali pa še boljš kakšno res, res dobro ketno ključavnico, veš, za preklent kolo. Ne? Ja. Tako. No, to so moje skromne želje, vam pa seveda želimo še lep sončen dan naprej, videli po vremenu, ne, da zdaj pa bo bolj spomladansko, gremo v poletje, mi se poslavljamo in se gledamo ponovno jutri. Se gledamo! Lepo pozdravljeni nazaj, z mano je še vedno Nataša Kos-Križmančič, s katero govoriva o obrazni refleksoterapiji. Ponovno lepo pozdravljeni. Torej, nekaj smo že povedali o tem, kaj obrazna refleksoterapija je. Kje pa ste se jo, na primer, izučili in kje se lahko mogoče tudi bodoči interesenti izučijo tega? Ja, ko sem se jaz sama pač prvič srečala z obrazno refleksoterapijo, sem imela čisto drugačne poglede na to, kaj sploh obrazna refleksoterapija je. Zdelo se mi je, ne, da ker se to izvaja na obrazu, da je to nekaj površinskega, kozmetičnega, ampak daleč od tega. Ko sem šla potem v London se učiti te metode k licencirani učiteljici, sem spoznala, predvsem ko sem metodo uporabljala na svojih strankah, da gre za zelo globoke stvari, da se dogajajo procesi res tako na podzavestni ravni kot zavestni ravni in tudi telesni, čustveni odzivi, da dejansko metoda deluje, je hitra, učinkovita in me je navdušila in ravno tako moje stranke. Potem pa sem si nekako zaželela oziroma rekla sem si, zakaj bi pa jaz to pač sama tukaj v Sloveniji, v Ljubljani, izvajala. Želim si, da bi tudi moje kolegice spoznale to metodo. In sem potem po 2 letih truda uspela gospolone Sorensen avtorico povabiti v Slovenijo, ker potuje po celem svetu, oziroma zdaj zadnje leto ne, seveda, ne, in uči v 26 državah sveta svojo metodo. V bistvu gre za največjo šolo refleksoterapije na svetu. Potem od leta 2012 skupaj z njo poučujem v Sloveniji metodo obrazne refleksoterapije in vodim šolo obrazne refleksoterapije, številne seminarje, imam licenco za poučevanje teh metod, tako da dejansko, če kdo želi se originalnih metod Lone Sorensen naučiti,
me lahko kontaktira, se lahko pridruži kateremukoli seminarju. Ti seminarji in izobraževanja so namenjena vsem, ne, tako laikom, staršem recimo, kot tudi profesionalcem, se pravi ljudem, ki se že ukvarjajo z terapijo, s terapijami ali pa masažami ali pa kakršnokoli delo z ljudmi. Zato, ker prinašajo te metode popolnoma nova znanja, nihče nima posebne prednosti, bom rekla, tudi nekdo, ki je začetnik, se šele želi priučiti ali pa želi spremeniti poklic, se želi s terapevtskim delom ukvarjati, nima nič manj možnosti, da postane odličen terapevt obrazne refleksoterapije kot nekdo, ki ima mogoče že 20 let prakse z neko drugo metodo. To so res inovativne metode, prinašajo nova znanja, zato se lahko pridruži kdorkoli. Sistem, Sorensen sistem je tako sestavljen, da se lahko začne učiti kjerkoli oziroma lahko se pridružimo pri kateremkoli seminarju, začnemo z njim in nadaljujemo z naslednjim seminarjem, če nas to znanje pritegne. Ne? Tako da je primerno za vsakogar. Se pravi, imate razdeljeno po seminarjih čez celo leto verjetno? Ja,